Azo, veľké spršo. Nič okay. Maxim, a ne je celé ime. Maxim je moje si, plné ime, ja. Som si prvo zapomnul. Resia. Chce sa, že Fulldog poznáva. Nie. Kto by bol fajn, aby vedel. Skôs ma ignoreraš, keď ten je pervábom. Kaj? Ja som mohol tak prijať. Na zdravie. Ja, na zdravie, ja. Čier, starý. Oh, yeah. Oh, yeah. This is good. Azo, dej mogoče za ľudí, ktoré nepoznajú, dej mičken, predstav sa, povie, kva počneš. Primárno, jaz se ukvarjam z grafiti pa ilustracijo. Rišem vsaki dan in objavljam na Instagram in to je to. Spravo umetnik. Lahko temu tako rečeš. L'artist. L'artist. En izmed razlogov, pa itak sem se že ful dolg časa pogovarjala, da prideš sem na oddajo, ampak zakaj sem mogoče to malo pospešila, je pa tudi zato, ker ti si v bistvu iz Ukrajine, je tako? Jaz sem rojen v Kijevu, moja oba starša sta iz Ukrajine in še zdaj imam familijo tam, trenutno. In kako je to zdaj v teh okoliščinah? Mislim, glede na to, da je, da damo malo konteksta, da je Rusija pred, mislim, da petimi dnevi? Pred šestimi. Šestimi ukorakala v Ukrajino. Jaz ne bi kaj preveč o sebi govoril, zato ker je irelevantno to, pač im na mene bombe ne padajo, moja žena ni ogrožena, jaz nimam pač tega nad glavo. To, da rečem to, pač nobenega smilja, nič nočem, jaz imam feeling tako, da je, ne znam ti opisati, nikoli nisem imel kaj tazga, da bi neka non-stop živčnost, zaskrbljenost, pa vsako minuto, ko imam frej, grem na internet gledati, kaj se dogaja. Eno aplikacijo imam, ki mi zapiska, ki se karkoli novega zgodi gor, mi piše, to pa to so zauzeli, to pa to so odbranili, kliče mi tak bakico vsak dan, vsak drugi dan. Sicer ona, hvala Bogu, je v Lucku, to je severo-vzhodna Ukrajina, ampak je zelo blizu beloruske meje. In so jo v četrtek, ko se je začela invazija, so jo rakete zbudile. Rekla, da je slišala in sirene in rakete in eksplozije in je čudila to. Kolikor sodeč po njej, se je ustrašila, pa očitno moja bakica je kar žmohten človek, bom tako rekel, je rekla, da ja, očitno bom živela od ene do druge vojne. Pa mi je pa začela težiti. Drugač, je pa zelo, zelo neprijetno. Pač, kar se mene tiče, druga del familije je pa v Vinici, kar je pa južno-zahodno, tudi relativno umaknen stran od glavnih prizorišč, ampak sodeč po unji mapi, ki je frajer Lukašenka objavil, je tudi zna biti na poti na eno ofenzivo tam. Koliko je to daleč od Odese? Od Odese? Je to bližje Odese, bližje Kijeva? Bližje Odese, mečkan, to je tlenik je, pač Odese. Pa, čist južno, jugozahodno je Odese čisto. Ne. Jaz se spavnem samo, ko smo šli enkrat iz Vinice v Odeso z vlakom, pa je bilo ene 6 ur se mi zdi vožnje. Ampak to je vlak pač v Nukaj. Ja. Mislim, prijeten ga je malo teto, sem tudi, mislim, moja mati s teto govorila, prav da itak, da so doma. Seveda, pač že nervozni, živčni, vse se dogaja. Vsak dan po parkrat tuljo sirene, se treba skriti. Na začetku je tudi tam par bom padal, ampak na neko uporišče, kaj je zraven, tam nisem čisto siguran, kaj je tam. Je pa, vsi so rekli, da bojo ostali tam. Vključno s teto je rekli, gledaj, če bo pa vojna po ulicah, bo pa metke fantom nosila. To, ob teh, kar vidim, da se tam dogaja, sem ultra ponosen na njih. Hkrati pa nikoli nisem bil jaz baš patriot. Pač, jaz sem tle odraščil in imam Ukrajino, ok, tam je babica, tja grem polet. Ampak zdaj, ko slišem to, pravno, koliko se klišejsko, to si pravno srce me boli. Ti si se rodil v Kijevu. Kdaj ste pa v Slovenijo prišli? 91. leta. Se pravi, koliko si bil star? 3. 3 leta, okej. Okay. Se pravi, se v bistvu ne spomniš toliko v Ukrajini, ko si bil mejhen? Ko sem bil 3 leta, se ne spomnim. Sem pa vsako poletje bil tam. Tako da smo tam prihajali, pa še nekaj so me pel. Točno se ne spomnim, ko sem pač tam bil. Vem, da mi je babi govoril, da sem šel v vrtec tam nekaj hodil. Pač ja, poletje je bilo zame to, pač gremo do babice, gremo za par mesecev v Ukrajino. Totalno štekam, zakaj si rekel, da ti oseb ne boš govoril, ne, kaj, pač ti si tle, oni so tam. Mislim, ne da oseb ne bom govoril, ne bi nočem, da izpade, kakor da da se vam smilam, pa kaj tazga, pa da hočem to lažbo, to je zadnje, kar
pričakujem, želim ali pa namigujem na to, kar mi je... Ful sem, če lahko tako povem, ful sem zanimivo stvar opazil pri sebi zdaj, da imam poleg te nervoznosti še nek sram do tega, da jaz nisem tam, pa da ne pomagam. Čeprav nič ne moram narediti, nisem izurjen, nisem nič, pač ne poznam terena, ampak imam karuno, da bi mogel biti tam. In seveda, pač racionalni del možgana reči, pač kakšen del, pa prišel boš, pa te bojo bil. Mislim, bil dvon, da me bojo bil, zato, ker pač, kakor se držijo tam fantje, pa dekleta dejansko je neverjetno. Pa, nekaj si to ful dobro vprašal, zdaj le delam en projekt in skupaj z enimi ruskimi naročniki. In je včer bil zelo smešen incident, pač prišel so delavci, tudi te Rusijeni, in je bilo neki govor, da mi neke stvari premaknujo tam izpred stene, kad delam pač poslikavo. In njihov šef je rekel, ja, da bo zrihtal dečki in pa, ko so dečki pršal, pač ono, ja, kva bi rad. Pač nadzornik je rekel, dej, da si ti z njimi pogovarjati po rusko, sem rekel, ja, ni panike. In mi je dost nesramno odgovoril, mi je rekel, v bistvu sem rekel, dej, a bi lahko premakan, rekel, ja, če tebe mod, daj ti premakan, neka tako fora, pač dost nesramno, pa dost banalno. Jaz sem se skoraj vrgul van ga. Pač on, pač delovod je pogledal, je kar urgeril raj zraven, pač je rekel, da sem mu tak pogled spustil, da sem bil že vno, pač, pa nisem agresiven človek, ampak sem opazil, da je nek, pač to, kar se dogaja, se tudi na obične ljudi, ki nima veze s tem. Mm. Pač, kaj šele, kaj se tam šele? Mm. Kakšna jeza je tam? Se ti zdi nekak, kaj to bereš, pa opazuješ, pa gledaš, nekak se verjetno nabira v tepa, ne? In potem je lahko kakšna taka mala stvar, ki te vrže čez ropa, ne? Prav to, še posebej pač, ker je tarča on, pač ono, ruski govoreč šlok, in ono, jeven ti mater, veš, pač. Mm. Pač ono, živijo, bo tam. Mislim, ni čist tako, ampak vse pa zalotno, ker je vse pač toliko brano, pa vedno sem živčen za familijo, za... Sam gledam skos na mapi, da ni tam okolici kakšne ikonce, da se karkoli dogaja. In vsakeč, ki bi imel fakt, ok, sam alarm je v redu. Ful mi je zanimiv, ki si rekel, da čutiš tako sram, oziroma neko krivdo, ne? Ker, mislim, tako jaz razmišljam pol nekak, da v bistvu si v dost glupi situaciji, ker rojen si tam, ampak nisi tam živel večino svojega časa. Ampak, pa tudi rekel si, nisi nek patriot oziroma, ne, nacionalist, no, dejva temu tako reči. A te lahko se nekaj vprašam zdaj? Ja. A je to negativna beseda? Kaj, nacionalist? Ja. Ja, visno, ko ga vprašaš. Meni ni. Se glih, to je meni tudi čudo, pač ono, treba je denacifikacija. Ja, pač kao nacijo, kar sem tudi prvič slišal od zdaleka, ko se to zgodi, da so naciji. Tam meni tudi, what? Ja. Mislim, Ukrajina je imela, oziroma še vedno ima, poznaš ta Azov bataljon? Ne. Azov bataljon je bil... Zdaj ne vem točno, iz kje izvira oziroma kdaj se je ustanovil, ampak v času teh protestov Euromajdan so kar aktivno sodelovali. In to je, oni so legit neonacisti. Imaš posnetke, ki imajo ta rimski, zdaj sem ga posnel, super, ko mi čakam na to nekdo screencapa. Ampak imaš posnetke, se pravi, ki delajo ta rimski pozdrav. Tudi njihov znak, recimo, je taka kombinacija enega nemškega, ne vem točno, kako se imenuje križa, pa nekak ukrajinskega tega simbola. Kaj trozobca? Ja, mislim da, no. Oziroma ne, ni trozob, ti si drugačen simbol. Se mogoče, če lahko Nikita to gor vržeš. Ta arhajičen pa verjetno, kakšen ukrajinski simbol. Veš, da ne vem, kako se to... Ni nek krojc je, pač dejansko je nacistični simbol. Ne, govorimo o ukrajinskem simbolu, pač verjetno, kakšen star. V bistvu se boš videl, bo Nikita poiskal Azov bataljon. V bistvu je tak N z tako črto v sredini, no. A ja, pa tudi Nordfejsa. Ej, nisem čist zihar. Ja. Ne vem, iz kje izvira, mogoče lahko pogledamo, ampak dejstvo je, da imaš ti tam v Ukrajini imaš nacije, ki so potem tudi imeli določen, ajde, da te vemo reči, celo vpliv, a ne po teh, evo, tako zgleda, ne, Azov. Odzadi je recimo slovansko sonce. Pa trozobac od spodi, ja. Trozobac je pa spodi, ne, pač ukrajinski. Samo rekel, koliko je, v Sloveniji imaš par teh idiotov isto? Problem je, da, mislim, problem. Vseh vojskah imaš načeloma ekstremne desničarje. Seveda. Po celem svetu. Ja. In
zelo očitno je to izgovor, je cope, da imamo to po domače reči. Ker na volitvah potem, kjer je tudi Zelenski zmagal, mislim, da so te, ta, ne vem to spet točno, ko se imenujejo desni blok ali neki tacga, stranke so se združile, med drugim tudi te dejansko nacisti, ki so sodelovali pri Azovu, in mislim, da so dobili tako 2% ali 3% glasov. Medtem, ker Zelenski je pa pobral, mislim, da na koncu... 70, nima. Ja, okoli 70%. Ja. A ne, tako da lahko imaš ta nek argument, ja, ok, so naciji, ker Azov bataljon zdaj je del v bistvu redne sestave ukrajinske vojske. Ampak to je, mislim, da sem po zadnjih podatkih šteje to okoli 2000 ljudi, ne vem, če lahko nikita preveš. Mislim, da je okoli 2000-3000 ljudi je v tem Azovem bataljonu. A ni od Putina un, pač od tiste security format, kot totalna nacija z SS tatujem? Pač. A, iz Wagner Group? E, ta. Možno. To je nekaj mogoče fake news, ali nekaj videl sem model zgleda kot psihopat, pač z SS tatujem. Ja, mislim, ne dvom. Ne bi me presenečil. Ta sam, Wagner Group je... Sploh ni debata, pač bullshit izgovor je za... Pač, logično. Pač, da, in vsem je jasno. Pač, kar je najbolj mi je fascinant, kar mi je lepo, koliko je suporta. Mislim, koliko je ta, jaz sovražim besedo, solidarnost drugače. Iz nadušnost. Pestva zrak, tovariš. Solidarnost. Ker je useless v bistvu. Stojimo solidarnosti. Super, on umera. Veš, kaj ti to pomaga? Ja. Mislim, tako... Je. Sem najdel število. Ja. V 2017 je bilo prešteto 2000 po pol. E. Od 45 milijonov. Ja. Ja. No, pa recimo, soliden procent. Ja. Mislim, da tu ukrajinska vojska ima okoli 150 tisoč pripadnikov. Tako da 2,5% je praktično nič. Ne? Je nek procent. Ja. A ne, lahko rečeš, da ni čista laž. Ni čista laž, ampak da pa to uporabiš kot izgovor. Kar je ful zanimivo. Ne? Ker Zelenski... 2% imate nacijo, gremo mi v nebajte tam eksplodirati. Super, ajde, idemo. Ja, še manjka 2%. Ja. V vojski. In... in a ne se pravim, pač zanimivo je to, ker Zelenski je tudi žid. Ja. In, nisem vedel, zdaj vem. Ja. Prej par dni nazaj sem zvedel. In kako, pač ful je težko je ta krok spraviti v neko kvera, ne? Ker je... ker recimo tudi ful je zanimivo pozvati v bistvu narative nekako, ki se gradijo okoli Ukrajine, oziroma tega spopada. Ker zdaj vidiš nekako levico, ki sovraž Zahod, ja. Pa to neko duginistično desnico, ki tudi sovraž Zahod, zato ker so tam homoseksualci, pa to je en izmed narativov, ne? Putin is protecting us from the gay. In je ful dobro, da so ukorakali v Ukrajino, ker ta degeneracija na Zahodu... Ker Ukrajina je pripravljena z gay. Ja, to je to. Dejstvo. To vsi vemo, case in point. Thank you for supporting the art. Ja, artist, logično, da je homoseksualc, valjda. Tako kaj jasno, sej zato... Ja, dicks, kaj si narisil? Penis. Dicking around. In če ste vi dickal around, tle, uro pa pol ste tole, zamujo. Ne tega kaza, to boste cenzurirani. To ne postoji. Lika, tega spet slika ogromnega penisa zraven mojega obraza. To je še ena stvar, ki se bo fajn klipala. Daj mi, bom jaz do dolga. škaj, ne, sem... ampak veš, to je ta narativ. Ne, se pravi, Putin zdaj v bistvu ščiti, ker Rusija velja kot za neko zaščitnico nekih zahodnih, a ne tradicionalnih vrednot. Oh. Ja, hoče se predstaviti to. Seveda, to je pač en psajop, ki se ga grejo, če mene vprašaš, ker če pogledaš stanje, ne vem, stanje ljudi v Rusiji, ne vem, poprečna starost moškega, mislim, da je 57, smrti, pardon, se pravi, life expectancy je okoli 75 let, alkoholizma je zelo velik. Mislim, kaj ne v Rusiji? Ja, bi bil čak presenečen. Ja, a ne? Velik je, mislim, da nekih čudnih tako hepatitisa C ali pa ja. Tifusa, takih tako necivil, neko bi temu rekel, ki bi pričakoval, da recimo, ki si v zahodni civilizaciji, da teh stvari, da teh problemov več nimaš, ampak jih tam zelo velik. Rodnost je zelo slaba. Mislim, da je tam splavov, imaš noro velik. Rodnost je splava zato, ker si folk ne upa otroka med, zato, ker pač finančno ne pride često. Isto Ukrajina pa Rusija sta si zelo podobni. Zelo. Pač ima iste težave po vse, kar je zdaj tudi bolano, da so napadali. S tem ne vem, koliko je to res, koliko ni, koliko vojaki, v bistvu vse, ki jih ujamajo, pa se predajo, pač oni ne vejo, kaj delajo, pa so vsi mulci, tako kažejo.
Zdaj, po eni strani upam, da je to res, ker pač seveda ne moreš samo slepo verjeti, pač čeprav bi Nara je verjel to, kar ukrajinski mediji kažejo, to, kar kažejo pozitivo, mislim pozitivo, da zmagujo. Pač pejte van vse, mislim, bo nahranil, POW vzamejo, pač pa jim mrtkam vrnejo, kar mi je ful smešen point. Dve stvari bi pa ful, ki sem razmišljal o tem danes, kar bi povedal tlele. Jaz, kakor mene poznaš, jaz sem zelo politično neaktiven človek. Jaz sovražam pač karkol nek statement dajeta, pa karkol tazga. Sam jaz bi aj doodle stuff, pa se smejem zraven, pač na gigu. Zdaj trenutno, dejansko, prvič, da sem nekaj sproščenega narisil zdaj pri tebi, kdo sem te čakal. V enem tednu. Nisem se mogel spraviti, nač, ker mi je bilo, čudil sem se, da kažem neko nespoštovanje, da se jaz pač, da sem sproščen. No, sem pa narisil par, tri poste sem na Instagramu naredil, enega sam zastavo, pa dve ilustracije sem naredil v suportu Ukrajine. In kakor, to spet ono črna jema, ker pač gledaš samo slabe komente. Mislim, vidiš samo slabe komente. Ful je komentov, recimo od ne vem koliko tavžen ljudi, so trije idioti gor in pišejo neki daj ti mal, pogledaj raj, Ukrajina je polna nacistov, Putin sam pomaga, polno what the hell, veš, take stvari. In mi je noro, da to, velika večina teh, sem šel jih pač postokat nazaj, kdo je to, so Rusi. Pač ono, in jim ne možeš dopovedati, pač ono, kaj se dogaja, to, ker oni imajo pa tudi svojo kontrapropagando, pa vse. Tudi poznam, imam kolega ful in v Ukrajini in Rusiji, pač to je sprano. Mislim, te, ki so pač na netu, ki gledajo več verov, ki so gledajo, vejo, da ni tako črno-belo vse. Seveda, jaz v svoji glavi seveda dopuščam možnost, da so v Donbasu tudi pizderije dogajale iz ukrajinske strani. Seveda, ista nacija. Kreteni so na vseh stranih. Ampak to ni pač razlog zdaj, hkrati je pač ponovil Gruzijo, ampak pustimo to. In mi je noro, kako... Potem, kar zgubil sem se zdala, jezik se mi zapleta. Kako ljudi, aha, ja, to da najprej težijo, ne, da so Ukrajina polna nacijev, tako, ne vem kaj, pol mene dvoličnež kličejo, kar me je tudi zelo zanimivo, ker me je sam zmedo, nisem bil jezno tako, kako to sem napisal, po kjeri logiki, pa sem bil tako, ne bom iz tega. I'm touching that. Ko druga fora, ki mi gre pa na živce, ki začnejo fok, zakaj si jezen na Rusijo, da je bo traj na NATO jezen. Tako, NATO is not bombing my family. Veš, pač, kje ti logika, veš? Mislim, kako to je NATO izval? Ja, pač, ja prav redom, pa ko Rusija je udarila, veš, pa, no, zakaj bi jaz bil na NATO jezen? They're supplying Mykola with RPGs, pizda. Super. By the way, mimi so fantastični. Če neč drugega imamo fajn meme jaz. In meni se zdi, in to tudi Ukrajincem pomaga, zato Rusi se smaje iz tega. Od onega cigana, ki je ukradil tank. A si videl video, ki se je posnel? Videl sem full video, a ga je vlekel z tem. Ja, s traktorem. S traktorem ga je vlekel. Maš video, kako se je selfie, kako se je snemil pol. A teba nisem videl. Čuk je smešen, tako full, tako krogo fantje. Pa tako, folk prav, da sem ukradil traktor. Nisem ga ukradil, spizdil sem ga. Dan sem videl, da v bistvu minister za obrambo poziva Ukrajince, da vse tanke, ki jih ukradajo... Ja, daj pusti jih. Ja, ne jih uničiti. Tako bi ni dost. Need that shit. Ja, sej, ja. Sej, sem videl to, pač na takoče sem klink dobivam stvari. Tako, fuck, kaj se je zgodilo, ješ. In je tako, pač itak, kakor je težka stvar, se folk tudi... A si videl stretch folio nova fora? Ne. Kaj? Jaz sem njim videl, ja. Najbolj, pač una, veš un template, ki se možgani veče, ki je genialna fora, najprej pač gun, majhen možgan, ne, RPG večji možgan, pač un stinger, ogrom možgan, pa stretch folie največji možgan. Pa želim, kada fuck je to? Kaj pa to joke? Aha, pa sem šel pogooglat. Luther je, pa saboter je, stretch folio za kandelabrema zavežajo in jih pustijo tam. Sem videl, ja. Tudi tako. In pa že mim. Ne, noro, kako se ene stvari... a ne, pojavijo. A veš, to verjetno v Ukrajini, ne vem, 14 dni nazaj še noben ga niso za kandelabr vezali z folijo. Mesi, z to prozorno folijo. Pa čuno, ubil te bomo, pa en bil tako, jo. Falga. Kaj pa? Kaj pa, če ga zatejpamo gor na luč? Tako, jaz sem videl to... V opozorilo v samostanju. Jaz sem to videl v amerikanskem filmi, pa če zatejpal čest. Ker...
Nikita, ki je tudi del ekipe tlele, videl sta tudi kolega. Ja, ja. On je tudi z Rusije. Ne? Ja. In videl se v bistvu zelo dobro razumete. Nič več. Nič več. Sankcije. Sankcije. Ne, ampak... Jaz sem se zajebal, it's a coping mechanism, ja. Da ga ne ubijem. Kako pa vidva nekako to? Kako z... Ker vi imate tudi ta center slovanskih kultur. Imel smo ga. Imel ste ga? Aha, zdaj niste več del... Nega več. A ne obstaja več kot... Trenutno ne obstaja več, popustno na temo. Ok. Ja. Se ni važno, pač tam sta nekako sodelovala tudi med drugima. Ne? Ste delala skup tudi z drugimi Ukrajinci, drugimi Rusi. Ja. A ne, kot, v bistvu ste kot neka diaspora in že prej so bile te tenzije med Ukrajinci, med Rusi, to ni od včer. Ne, to je bilo politično. Itak, da je bilo politično, ampak tako, kaj si prej rekel, te stvari se pol prenašajo tudi na ljudi. Kolikor hočeš. Tudi, poglej, vsi Slovenci smo vsi Slovenci, pa se z nekaterimi Slovenci videti ne moramo. Čisto tudi politično. Kako me zanima, ne? Ker to je, tako kaj sem rekel, tudi traja že zelo dolg časa. In kad te zdaj gledam, pa ki mi zdaj govoriš, vidim, da te to precej nekaj teže nosiš. Precej bremena nosiš. To te, siguran, se ti pozna. Ja. Kaj pravš, skozi gledaš, skozi si tako živčen, skozi si nekako pržgan. Ja. A ne? Nisi mogel risati normalno ne, zdaj nisem 14 mogel, dni. Nisem... Nisi imel te motivacije, oziroma si rekel, je bi bilo nespoštljivo, ker tudi ja, nisem... tvoj način umetnosti se mi zdi, da je tak malo vulgaren, pa zajebanski, nespoštljiv. Ja. Kar je fajn, ker je smešen, ker je zabaven, ker je tvoj stil. Ne? Ja. Ampak, a veš, ti si nekako to čisti izraz sebe, a ne? Si nazaj potegnil. Zaradi sem dal na pavzo. Ja, ampak si, a ne? Si dal na pavzo. Jaz sem tudi, vorata delam, se pravim, spet sredi enega vevskega projekta sem, pa če rišem in imam vsaj to distrakcijo, da lahko delam, da nisem doma pred medijo, pa whatever, pač lahko sam delam. In takrat imam musko, takrat sem v fokusu, takrat gledam v steno in sem vozovno. In dan sem ugotovil, da kako jaz, že iz prejšnjih izkušenj svojih, kako v bistvu jaz kopam stvari. In je ful smešen. V bistvu z agresijo. Ampak ne na druge ljudi. Samo agresivne misli, agresiven mindset. Pač ono, da si tako neko, v bistvu tule sem že 3 dni poslušal, da on stopka, tako musko in se pravno dam v nek vibe. In takrat sem ono agresiv in nekaj delam in imam to pač, v tej agresiji sem nekaj naredil in imam ono, ok, cool. Veš, lahko se pomirim, in s tem tako delam, ampak če si pa prej vprašal, ker smo že nekaj časa sodelujemo, pa tako, 2014, ko se je ona prva pizderija začela, sem jaz direkt pršel na en graffiti jam v Trezano, to je pri mestu Milana. In tam sem spoznal Biosa, to je njegov nickname, on je pa iz Odese. Hkrati, on ima pa crewmate iz Moskve, iz San Peterburga, pa še, mesi iz Lvova, pač ono, čisti rusko-ukrajinska naveza. In pač, ono, jo, kje ste fanti, ja, ono, ja, pizdari se dogaja, vsi, ono, le, mi se imamo fajn, mi nismo skregani. In to je ta fora, pač do zdaj je bilo vse lagano, pač oni so, mislim, oni tam se mrzijo, seveda. Tudi glede na to, da recimo, kako si rekel, 2014 si dogajala, takrat Rusija je zasedla Krim, pa je bilo, pa še vedno ste bili tako zelo načil med sabo. Mi smo med sabo, on meni ni nač vzel, pač jaz njemu tudi nisem nač vzel, pa mi se nismo žal, mislim žal, zajebamo se, pa smo kolegi. Še zdaj sem bil, so sem pisal, zanj, če sem en njegov video šeril, ker razlaga, kako je tam, pa kako ne more verjeti, da njemu Rusi piše, ja, prvo se res strelajo, pač no, model. Rekel, pač vreče s peskom zdaj, da jih razlagam, jaz ti zmešan. Pač, Kako misliš vreče s peskom? On je, kolega ga... Ja, on je v Odesi. On je direkt v Odesi, kar bo zdaj je lih doncem gledal, da se neko mornarico se vidi tam. Pač, si sploh ne prestanem, ko sem počutil. Isto nikamor ne grejo, to je dom, to bo je ostalo. Uh-huh. Kar tudi daleč tega, da sem poznal od politika ali baš inteligenten šok, ampak kaj si oni mislijo tam? Mislim v Kremlju ali bunkerju, kjerkoli je. Se to ni možno, a veš. Kako misli, da bo pršel na šeško enega pa šel eno, kaj pač, ne. Pa da bojo vsi bili, oh, ok, cool. Jaz sploh ne vem, kako se je to končal, ker bolj, ki gledam tako dogajanje, bolj, ki vidim, koliko nekak zanosa imajo Ukrajinci, koliko je visoka morala. Ful me sicer skrbi zdaj, ne, ker
ker je malo se upočasnil in Rusi imajo zdaj čas, da, to, da ta mesta obkolijo in so si malo vzeli več časa. A ne, in kaj se bo zdaj dogajalo? Ker me zelo skrbi, da ti naenkrat obkoliš mesta pa jih začneš bombardirati, zelo veliko ljudi umre. Lihko temo je, fok govori NATO, NATO pridite noter. Ne, ko pa bo sam zrederal celo Ukrajino, pač ko se bo streljal, začel oni z drugim v Ukrajini. Mm. Zdaj, jaz osebno, bil sem najprej ful skeptičen, upam, da bojo sankcije, kakor je smešan, je treba na denar pritisniti. Danes je en tale, kaj je že nek za nafto ogromen ponudnik, je pozval, kao iz skrbi za ne, ne vina, ampak vidite, da moja pač delnica da padla. Naj Moskvi, da naj se umirijo, veš. Ja, vidiš, da je mogoče malo pritiska teh oligarhov. Ja, se lihto upam. Lihto upam, da imajo oni pritisk na njega, ne pa on na njih. Upam, da je kontra, ker njim pač bojo sam pipco zaparili in naj ga ne šeška. Ja, tudi jaz sem razmišljal, pa smo se pogovarjali veliko o tem, pač noben noče zgubla denarja. Jaz mislim, da vojna v Ukrajini Putina stane okoli 20 milijard dolarjev na dan. Okoli 17 milijard evrov, nekaj tacega. Nekaj tam je številka. Ja. Pa sem pa nekje na dan. In jaz sem poslušal, da če bi ti recimo želel v Rusiji infrastrukturo spraviti na nek veliko bolj, ko bi ti mu rekel, na standarde, ki jih imamo načeloma na Zahodu. Ja. Bi potreboval, mislim, da okoli 100 do 200 milijard v roku, ne vem, tok pa tok let, da bi to infrastrukturo updatil. Vse si vemo, da vojska vedno ima več fundinga. 10 dni vojne je to. In jaz mislim, da je to huda kalkulacija bila, oziroma zelo slaba kalkulacija strani Moskve, ki sem mislil, da bo je zelo hiter zrihtal, da bodo strmogavali vlado in da bodo... dobili pogajanje in bodo šli ven. Zdaj pa, ko to traja že šesti dan, sedmi dan. Sedmi, jutro bo četrtek. Bo en teden bil, četrtek je bilo. A ne? Fuck. Šlok. Men se to vleče, kaj en mesec je. Men tudi, iskreno. Jaz sem, moja žena je bila zelo jezna name, jaz sem prve dva dni preživel na fucking Twitterju. Jaz nisem mogel verjeti, kaj se dogaja. Jaz sem delal... Kaj še leti? Kaj še leti? A veš, jaz imam, moj skin in the game ga ni. Ja. Mislim, ni. Je to, da je to vojna v Evropi. To se ne zgodi vsak teden. In da, a veš, tudi tako razmišljaš malo, kar malo gledaš, malo probaš analizirati, ono, ok, kako bi to zgledali pri nas? Kaj se dogaja tam, kako se obnašajo, kako se premikajo? Jaz sem tudi razmišljal o temu. Če bi isti odpor bil tle? Ja, lej, 91 ga je bil. 91 ga si imel zelo motiviran v Slovenijo, ki je stisnila skupaj. Po 91 je Slovenija dosti sproščena, se meni zdi. Pač Ukrajina ni imela te privilegije. Veš, pač na tam se je po razpadu, pač vem, kaj jih vidim tam, kako živijo. In so bili, v bistvu so razočarani nad državo, seveda se so vsi, pač v vsak državah, ampak on je ekstra. Veš, ker država krade, država je korupirana, vladi ne zaupaš, po defaultu. Pač kaj bojo. In oni so bili, mislim, sem pa, ampak so pa, se slavik, psychopath, pač čvrsti fantje, pa punce pač grejo, pač niso mehki ljudje. Ja. Če bi pa do sem prišel, jaz sem tako razmišljal, verjetno bi v gore spizdil in pa probi jih ven dobiti. Mislim. Ampak spizdil tako odpor delati, ampak v gorah. Ker... Saš bombe na Ljubljano padati. Nočem si. A ne? Nočem si predstavljati tega. Ampak ne, to je mer, ruski mer prihaja. Ne vem, ampak, a veš, po drugi strani pa si moram to predstavljati, treba. Ker moraš razmišljati, kaj, veš, to je tista zadnja stvar nekako, ki jo razmišljaš, kaj če bo vojna. Mi smo toliko smo navajeni tega, da kaj tacga se ne more zgoditi. To nas bo, Hrvati nas ne bojo napadali, se smo prijatelji. Italijani tudi ne, z Mađari zdaj spet. Avstrici so Avstrici. Pač nimamo, a veš, ni nobene grožnje. Ampak, če pa nekak spremljaš to situacijo z Rusijo,
Lih zdaj smo objavili ta prvo epizodo z Lukatom Zorenčem, ki je pač pripadnik, bivši pripadnik ESD, to je enota za specialno delovanje. In tam se pogovarjava, pa to sva midva snemala mesece nazaj. Ampak en del sa se pogovarjala o obrambi v Evropi, v bistvu obrambi Slovenije, pa v Rusiji. In jaz sem že takrat govoril, sem rekel, lej, mi, ki smo šli v Latvijo, ki smo tam snemali, ki smo snemali neko tekmovanje vojaško, ja. Pa sem bral ta poročila, mislim, da danske o aktivnosti Rusije, pa spravo nek tak intelligence report je bil dejansko. Že takrat je bilo tako, pač vsi, ki spadajo pod te bivše meje Sovjetske zveze, nekak se pripravljajo na to, da obstaja zelo velika možnost, da bo Rusija upadla na njihovo ozemlje. V bistvu, ker je znano, zgodovinsko to. Ker vsi vejo, da Rusija pač želi nekak spet nazaj dobiti, čist logično, zaradi svojega obstoja, zaradi obrambe, nekak želi tiste meje dobiti nazaj. Zdaj, a je to politično, tako kot je z Belorusijo, ki je praktično del Rusije, ali je to tako, kot je recimo dol s Kazahstanom, kjer nekak vlada je naklonjena Rusiji, sicer nimajo tacega vazalnega odnosa, kot so recimo Belorusi. Skratka, ali politično, ali pa če ne gre, tako kot je Ukrajina, ki je ogromna, ki je ravna, leh, to je to. Ki omogoča zelo lep napad na Rusijo. Ker če ti si ti v Kremlu, ti razmišljaš ja, zahod, nas bo eventuelno napadu. Ta tunel, planot, ki ja. Gre od, pozabil sem že izkaj. Od Nemčije, od severa Nemčije se lepo kot tak trikotnik v bistvu odpira ta, ne vem, kako se temu reče, ta planota, ta ravnina. Jaz sem tudi včer videl ta video, tako da zdaj vemo, čemu. Aha, ampak ja, pred tem ja, no, nisem vedel. To, ja. Mene ful smešen po eni strani. Ful je tudi news o tem, da so se ruski te tankisti pa te zgubili v Ukrajini. Uh-huh. Jaz ne vem, kako na travniku so. Rusi, na travniku so, ja. Sedaj, to je problem, ker je vse ravno in nimaš dejansko, se ne moš orientirati. Sem se pelil čez Ukrajino, pač nič ni, na ravnosti je. Tako je bilo, ker smo se mi v Latviji vozili. Nič, dok čez je. Ravno je. In potem naslednji zavoj čez... Gozdovi pa ravnina. Naslednji zavoj čez 300 km, kul 300 km mine. Ja, ja. Naslednji zavoj, tako kaj nič ni bilo. In to je odličen teren, da ti sam gaziš tanki. Ja. Pa jim ni rator, ker jim cigani tanki krati. Mislim, če smo kaj videli, ne, koliko težav ima Rusija z logistiko, težav ima Rusija z, z komunikacijo. Oh, ja. Sem mega kolega iz Amerike, ki je videl tisto sliko Baofenga. To so Baofengi, so taki kitajski radiji. Mm-hmm. So v bistvu, ne vem, ko ste mu reči, shortwave radio, pač za civilno, walkie-talkie, yeah. Po domače, za civilno komunikacijo. Mm-hmm. Veš, midva si ga lahko, na Amazonu ga kupaš za 30 yeah. evrov. Nese čez to steno in to je to. Ne, dobro nese. A nese? Ja, mislim, dobro, odvisno od geografije, ne, ali pa če si v mestu je zaradi... Interferenc, pa predvsem zaradi uver betona, se pravi hiš, oziroma yeah, stolpec in tako naprej, to je problem. Ampak če se ti greš ti postaviti na Šmarno goro, to nese kilometre. A, res? Ja, noro. Super je. Ampak to so najdel v ruskih tankih, oziroma v ruskih vozilih. Zakaj imajo Rusi civilne radije? In... Zanj sem bral na Twitterju en legit source, ja. Thread? Legit source, ja. Ne, ampak je, zato ker ima... Ne, ne, vem, mislim, vem. Vprašanje, zdaj, to bi lahko bilo vse spet na fejkan, ampak od neke organizacije, ki načeloma nadzira te komunikacije, je nek intelligence company, oziroma s tem se ukvarjajo, ker sem šel pogledati, pa imajo v bistvu zgodovino full enih drugih objav, pa drugih tematik, in še vedno je lahko psyop, ne vem, toliko disinformacij, ki je z vseh strani trenutno, neverjetno. Je pač ful velik, ampak je logično, ker je pač vojna. Ne? Te vojno tudi moš z informacijsko vojno moš tudi zmagati in v Ukrajini gre super. Fantastično. Tudi če je propaganda, meni je logično, če pogledaš propagando med drugo svetovno vojno, prvo svetovno vojno, ki si imel, ne vem, kako so Nemci, ne vem, kako so Nemci Angleže ali pa Žide, kako so jih upodabljali ali pa kako so Angleži Ruse, ja, ja. A ne, to je bilo pač, to je bila propaganda. Zdaj, to, kar je danes, je tako vizi. Imajo vsi telefone v roki. Ja, in je čist drugač, druga igra je. Foreta, da ne moreš skriti velik stvari, ampak so se pa pogruntali, pa obrnejo. V Rusiji kaže iste napade, sem pravil, da je to so oni drugi napadli. Da so Ukrajinci svoje napadli. Boha, kaj res. Jaz ne vem. Probaš nekako izluščiti. Ja, ja. Ampak kar si videl tam in zakaj so recimo Američani tudi vedeli, kaj se dogaja, je, ker so ker so Rusi, oziroma, mislim, da so celo od Kadirova, ki je, on je v bistvu čečenski nekak voditelj tiste čečenske
ne vem, je to država oziroma občina, whatever, ja. Ne vem, kako imajo oni urejeno to pravno, pač Putinov attack dog, uh-huh. oni so si prek voice messageov na telefonih pošiljali informacije o tem, kdaj bo Putin naredil invazijo, a pa kam se bojo premikali, kaj bodo delali. V bistvu si slišal tudi zaskrbljenost Čečenov, ko so slišali, kakšne plane imajo Rusi za invazijo. In ba je, jih je bilo zelo strah, da se jim bodo te poveljniki uprli, ker bodo videli, oh shit, to je nemogoče, kar se dogaja. Mi tega ne moramo narediti v takem time frame, ki je postavljen. Skratka, ta intelligence war so Američani, NATO, Zahod trenutno ful dobivajo. In to je en plus, ki ga lahko daš nekak Bidenovi administraciji, je, da se dejansko gre to hibridno vojno z Rusijo, pa napada nazaj, pa heka nazaj, pa krade informacije nazaj. Tako, vidiš ene stvari, ki se dogajajo in si tako, svet se je spremenil. Ti, kaj pa je s tem likom, ki so Anonymous objavili iz Kremlja na one podatke, ki so tako passwordi 1, 2, 3, obramba? Ja, mislim. Se veš, kakšne passworde imajo ljudi, vem, ampak, zelo slabe. Pač ti si vojski, mislim, super, hvala, bravo, fanti. Ampak tako, no two-factor authentication, no, pač 1, 2, 3 obramba, hvala. Ja, ja. Kaj? Vse to je to, a veš, hekeri se najbolj zanašajo na te human exploite. Uh-huh. Na ljudi, ker ljudje so predvidljivi, password, malomarni. Guest. Ja, malomarni in to je tista stvar, ki jo loviš. Ne. In res me prav preseneča me, koliko nekak se je Zahod po enotu. Po drugi strani ima pa ful stvari mot, recimo, vem, da so zdaj prepovedali, so, ne vem, RT kot kanal, mislim, da Twitter ga je... Ja, to mi... Ne vem, če mi je to všeč, iskreno. Meni je tako, ok, razumem, kaj hoče, noče še več teh idiotov, da sliš, pač to, da je polno nacije. Ja, ampak se mi zdi, da vse en rabijo slišati drugo stran, da vidijo, koliko je absurdna. Veš, kaj me ne skrbi, ker tle se ti postavaš v vlogo arbiterja resnice. Dobro, to se bo razširal, ampak... A veš, ker se entitete, ki imajo ful očitno, ko bi ti rekel, ful očiten cilj, se bias, censorship ne postavijo pa rečejo, lej, mi ja, vemo, kaj je resnica, vi ne smete sami tega gledati, vi vam bomo to... No, to se zna razviti iz tega, da to pač, mi, je sketch. Mi smo to sam Ruse hoteli in pa se bo to nadaljevalo. Ja, res je. Ja. To se sredim. Mislim, trenutno me boli kurac za to. Tako bom rekel. Ampak se mi pa zdi, da je to, da bi mogel biti prikazan, kaj Rusi vidijo, da je v kontekstu, da lahko spet pač useless stalk raising awareness, veš, pač, da bi mogel pač pokazati Rusi, ker velikih ne ve, kaj se dogaja dejansko. Mm. Ali pa mislijo, da je to sam pač ene par sto vojakov prišla tja nacija pobijati. Ja. Pač, in bi rabil pač dostop do vseh medij. Namesto tega, da so blokirali stvari v Rusiji, bi mogel samo blestiti. Tako kot oni hekeri, ki so heknili čisto vse ruske kanale, pa so ukrajinsko himno predvajali tam. Which is fascinating. A ono si pa tudi, ko so heknili ono charging station. Sem videl, ja. Un... Vse, kar so najdel, po moje, so... Pač krijo. Ta vojna je zdaj res je hibridna. Ne? In memes are a weapon. Mm. Pač se mi zdi. Pač ti lahko s tem tudi velik narediš. Weaponized autism. Ja, ja, ker je, veš kaj fora, it's fun. Gledati je zabavno mimo in ti prek tega lahko tudi propagando šeraš. In ni težko. Pa če jih to Rusija je potem znana, da je delala fake kanale na Facebooku in se skregala ljudi skupaj. Zato sem jaz presenečen, kako, ker, a veš, mi, vsaj jaz sem je občutek Rusije kot neke vele sile, kar se tiče te internetne propagande. Pa tega ni zdaj. In je bizarno, kako je Rusija, a veš... Utihnila. Ja, utihnila je. Čista tišina iz Rusije. Pač ni več, mislim, ali jaz ne vidim, ali mi jih podnos ne pokažejo, jaz tudi ne bom še RTV gledati tam, pa te stvari, ampak ni nič. Putin ni nobenega adrese, da je Zelenski je skos. To jaz ne moram, kada me nekdo zajebava. Ja. Zato mi je ful... Če si čudan? In to ful podžiga te dodatne neke teorije zarote ja. Okol cele te invazije in kako je v bistvu to sam spet... Sam s tem si pluval... Pač ne more biti podcast, če ne imenujemo žida. Kako je to spet židovska zarota, ker Zelenski je seveda žid. Putin je tudi žid po svoji materi. Ogroman ljudi v ukrajinski vladi je članov, kako so že te, young leaders od Soroša, A,
Ampak hkrati so naciji. Ampak hkrati so naciji in nas ščitijo pred, Rusi nas pa zdaj ščitijo pred homoseksualci in si tako... Oni so ful nevarni drugače, veš. Oni te bojo ljubček nal. Pa, pa škaj se mi še zdi, da je ta COVID ljudi čist skuru. Horrible. COVID ljudi skuru in zdaj ne verjamejo več ničemer. Očitnim stvarem. In ker rečejo, aha, če se je cel svet združil proti Rusiji, to pomeni, da je... To je fishy, tle se nekaj dogaja. Ne, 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 jaz sem pa drugo razlago imam za to, ker se mi zdi zelo brihna, ker sem se jaz spomnil. In sicer, folk je tisti, ki se imajo, mislim, ki hoče biti inteligentni, ti nas skico men per odlagati, alo. In oglavnom, folk hoče... Alah, samo prostik, da te prekinem, ampak... A lahko pokažem to. Ženska rit in brlog piše za an, kar je fucking amazing in bo šlo, it's burilicious. In bo šlo nekam. Ne vem še kam, nekam na steno. Vključno s tvojim darilom, tamle je zdaj del scene, moram reči, prej si ga, ki si prišel, si ga prinesel, piše gor some heavy shit in mi je totalno noro všeč in se ti ful zahvalil. Moram to steno mičken začeti opremljati. Moram bulijati vse goste, ki pridejo, da morajo nekaj za nas steno prinesti. Also pričakujem goodie bag. Goodie bag, ja. Ki bomo imeli merch, boš tudi nekaj dobil. Okay. Fantastično. Uprosti, okay, prekinu sem. Ja, da je tvoja teorija, da si jo sam spomnil. V glavnem, se mogoče. Ni valda hub. Ampak, ne, ni. Ampak meni je. V glavnem, folk hoče, tisti, ki hoče se inteligentne pokazati, se jim zdi, da morajo ne to, da svojo glavo razmišljajo, ampak da grejo kontra popular opinionu. Mm. To se pravi, kar ko se dogaja, in pač je zelo logično, da se pač to dogaja, bomo pustili kjer stvari in tako, ne, jaz pa mislim, oni lažajo, to je res tako. Veš, sam da je kontra flow in njim se zdi to inteligentno. Jaz sem full contrarian. I priznam, jaz sem full contrarian. Jaz sem se že spičil, tako da ja. A so se, verjetno so se že skregali da je kakšnih stvari. Logično, vse je normalno. Jaz sem ful kontrarijan, ampak včasih je to, da si... Načeloma je fajn, da dvomiš. Ne me narobe razumeti. Ja, ja, ja. To je vedno fajn. Ker prihajajo informacije, pa jih gledaš, je fajn, da jih znaš filtrirati. Ampak na eni točki, ki se najdeš, da se z nekom pogovarjaš, pa ti on reče, ne bo je modro. Uh-huh. Pa ti on reče tudi, ja, ne bo je modro. In si ti ono, aha. Ta dva se strinjata, da je ne bo modro. Tle se nekaj dogaja. Ja, ja, ja. In si tako, ne model, pač ne bo je modro. Ne, ne stvari so očitne, evidentne. Jaz sem ful naiven tudi. In škaj še problem? Ja. In škaj še problem? Problem je, ker je pač ogromno, tako ki so že rekla, dezinformacij. Ja. In ljudje, ki vidijo te dezinformacije, flashbackajo, tako ker na Vietnam, flashbackajo nazaj na COVID in so tako, o moj bog, to me spominja na začetne dneve COVID-a. Yeah. Oni so trdili to, ful je bilo dezinformacij, Kitajska je lagala o tem, tam so ljudje padali po tleh, to so bili zihar kitajski agenti, vsi so našli na tegvat in vidijo te vzorce, pri katerih so imeli v bistvu tudi doskrat prav in jih zdaj samo preslikajo na to situacijo v Ukrajini. In je tako, ja, ok, ampak mi govorimo o vojni. Yeah. Propaganda, dezinformacije, it's part of the fucking game. Also, mi govorimo o vojni. Ni to tako nekaj, ki bi lahko rekel, ok, tam nas je Pfizer nategval. Yeah. A pa so nam ok, ampak tam si pričakval, da ti ne lažejo. In ki si ugotovil, da ti lažejo, si bil tako, ok, zakaj mi lažejo? Yeah, tle ti lažejo, to je point. That's the fucking, yeah. To je cela poanta propagande je, so dezinformacije, so del vojne. A si videl oni irski intervju, ki je irski voditelj ruskega ambasadorja na irskem intervjuju? Ne. O moj bog, it's golden. Pačun je tam, pačun je... Oh, hula hena, nekaj tazga, nekaj, ko se piše, whatever. Yeah. In je tako prav pred dejstva onga Rusa predstavljal. In on je tako nesposobno lagal. Mm. Mislim, ono, levatil se je ven, kolikor na fora, je zakaj se to naredil? Ja, ne, nisem je videl. Pač na take fore. Mm-hmm. Ja, veš, mi tam nacija, tako kakšne nacije, kje so dokazi? Ja, veš, ono, vi ste to naredili tle, je pač vidno. In, poglej si, brilliant. Nikita, lahko mogoče najdeš to, ne vem, če že iščeš. 3 minute je dolgo, tako ne bomo. Ja, ok, no vse mogoče sem, da vržemo mučko. Ne, neki Irish... Na Irskem je bilo. Ja. No, in... Čakaj, sem že govoril. Kaj smo govorili o dezinformaciji, jaz sem zelo naiven človek na začetku. Jaz najprej, še posebej, če preberem stvari. Preberem, oh, shit, it's written, so it's true. Mm.
In pa tako rabim nekaj časa premlet, pa tako, tle nekaj ne štima. Veš? Ampak prvi instinkt je those bastards, veš? Pa pa mal meljaš. Shortly before. Opa, imaš tis nek, imaš tis nek emocionalen odziv. Veš, najprej verjamem s to, kar zakaj bi mi kdo lagal, ta model. Aha. Koliko je, 6 minut je dolgo, pač ne, lahko začneš... Kaj ga takoj pač ono postav se, pa mu začne tam sprašovati. Se moče sam da vidimo ta vibe. Ja, ja. Before we came on air, I spoke to the Russian ambassador Yuri Filatov. I first asked him when his country would stop its aggression against Ukraine. Well, I understand that is an emotional question, and it's a highly emotional issue for many people here in Ireland. For us, it is emotional as well. What we are talking here is really a humanitarian tragedy in Donbass. It is a humanitarian tragedy in Ukraine, Ambassador. Amnesty International has documented indiscriminate attacks on civilian areas and strikes on protected objects such as hospitals by your country's army. Well, if you want to make a statement, you are free to do that. But if you I'm quoting Amnesty International, sir. Well, it doesn't matter. I mean, will you let me explain some basic facts? Please try your best. Okay. So what we pritisk mi narašča. Ja, verjamem. Ampak to je point, vsi lažejo. Said truth. To je del slabosti. The war has been going on in Donbass for almost 8 years. Waged by the Kiev regime against the people of Donbass and Lugansk, Donetsk and Lugansk republics. I'm sorry, Ambassador, but that war was started by Russia. It was fermented by Russia. It was continued by Russia. Russia has been arming the separatists in those areas you mentioned. Nikita, če lahko ustaviš. Veš kaj, ampak jaz pa priznam, da pa, kaj pa mene, ful, kaj to gledam, zmot, so pa novinari. In jaz imam ogromen, velik Mene pa všeč, da dvomom o novinarjih, imam, ker jim ne zaupam več. Ne, zgubil so moje zaupanje v zadnjih 8 letih totalno. In v poziciji, recimo, to je največja tragedija. Zdaj, ker lahko bi rekel, ok, recimo, da so celo objektivni, pa imajo nek point, pa želijo držati tega človeka v odgovornosti. Te igre, tega performansa, ne verjamem nač. In zapravili so vso kredibilnost in v takih časih, ki rabijo kredibilnost, je zdaj nimajo. Ljudje pol dvomijo. Jaz se strinjam, ampak jaz gledam tudi pristnost, če probam ujeta, veš, pač seveda ne igram, seveda novinar, seveda navajen vse skupaj, ampak ni pa, mislim, dokaj diplomatsko se z njim pogovarjal, ampak recimo, mislim, ne moreš biti vedno vljuden, moraš biti vedno vljuden, ampak ne moraš pa vedno ovinkar, da veš, počno direktno vpraši. Kar mi je všeč pri temu, zdaj to ni, ne vem, kaj bisar, videl sem zanim, če to mi je nekdo poslal, ampak mi je pa všeč, ta novinar mi je v bistvu najmanjši del tega, zakaj sem hodil, ampak kako tale zmaza kot človeka tlele, razlaga te stvari, mi je fascinant. Kot prvo, bere on. Se ga vidiš, kaj je takole skozi nekam, pa proba prebrati, kar ima zapisan. A res bere? A lahko še malo zaigraš? Mislim, we did not. That has been je res, ko zgleda, kada gleda na neke zapiske. The government which came to power in 2014 in February. The only reason was razmišlja. That the people in the republics, in the region at that time, ja, to je tista, tisti izgovor, oziroma vsaj delan izgovor je, da pač Rusi v Luhansku in Donetsku, dobiš nož, čaki, so v bistvu na nek način žrtve ukrajinske agresije. Mislim, sej, tako ga si ti rekel prej na začetku, obstaja možnost, da... Nice. Znam, da sem ga odprl. Si ga odprl, da bolj... Smo deci, ali nismo. Daš Ukrajincu nož v roke. It's a scary moment. I don't need no safety. Všeč mi je. Veliko ljudi ne zna uporabljati tega safety feature. Kaj ga zlomijo, Paolo? Ja ne, pač kako to zaprem? Ja,
a ni logično da pritisneš. Še furat nože, da kaj četko da. Čer, stari. Zdravje. Zdravje. For stabbing people. Dejstvo je, da je vojna in v vojni jaz sem zihar, da tudi Ukrajinci niso čist nedolžni, spoh v njih dveh republikah. Ampak, a veš, in se mi zdi, da če bi, da če bi Putin uletel samo do tja, do tiste meje, do fronte, pa zavzel Donetsk pa Luhansk, ja. Se ne bi dogajalo to, kar se danes dogaja. Ne bi. Ne bi bilo teh sankcij, po moje bi šlo mim tako. Bila bi tenzija tam. Ja. In bi se tam, mogoče bi se tam levo desno malo streljali, kar se že tako tako, kakor, ej, čak se malo, moram psa kontrolirati. Dej, dej. Kuža. Kako je ime? Lana. Aj, pokažeš malo. Lana. Da ljudje vidijo. Lana, pitam. To je en izved najlepših psov na svetu. Čakaj, jo bom v naročje vzel. Dej. Jaz imam neverjetno rad belgijske očarje. Oh my bog. To je Lana. Oh. Halo, Lana. Da reč Lana nekje. Reč kaj. Ja, mljujo. Mlem. Bo dovolj? Ajde, lajde, rebeš dal. Aj, učiš rusko? Tako je s tabo. To se možeš, kukaj, veš, kaj te dreseri psov, ki v nemščini z njimi govorijo. He, opala. Porušil studio. Se ste ga prej sestavili. Mat me je vprašala, zakaj po rusku učim. To je bilo 3 tedne nazaj. Ja. Me je vprašala, zakaj ne učim po rusk. Kot prvo, zato, ker refleksija, ono, aj daj mer, ne pa spokojna. Pač, refleksija je rusk, mislim, bo slovensk reči. In hkrati, če bom komu načuvanil, da kaj bom še ruščino ga učil. To je res, to je res. Ej, ti pa, zdaj, prostor. Ej, prosim malo umir to mizoginijo, ok? Bečiš, bečiš. Lepa si je. Koliko je stara? 4 mesece. 4 mesece. Pa pol, ja. 4 mesece pa pol. Ona je ljuska, no. Zelo lepa. Zelo lepa je. Ja, jaz si tudi želim belgijskega očarja. Ej, ful so dobri. Takoj, če se preselijo v neko ali večje stanovanje ali pa v hišo, bom takoj si zrihtil psa. Navad se sliša od vseh, oni so pa zalogaj. To se boš pa še na matru. A za belgice? Ja. Vse ne, kaj z njim narobe? Pa tudi za pse njihove. Ja. Ne. Fucking Belgians. Njihov krumpir. Ja. In vafli. Ne, vafli. Pivo je dobro sicer. Pivo je pa v redu, ja. Ne, jaz. Zato jim oprostimo. Tako, you will not be invaded, you have good beer. Good beer. And okay, waffles. When we finish with Russia, we go there. Ne, foreta, da so, ja, vse so zalogaj, pač niso neki pudli, ki ti bojo ležal tam skos. A, je že šel. Je že šel, nec. Ja. Je pa fora, da so pa zelo, zelo dojemljivi. Do te mere, da je baraba pogruntala, da če jaz bom dodan gor, da jo bom na mraz pelu, in ona ne mara mraza, in je preventivno se polulala. Kao, ne, se sem že. Ja, we good. Ja. In sem mogel, bila je tako, res minus 13 je bilo, ne vem, kaj, ful je bil mraz, in sem mogel v bistvu jo najprej vzeti v naročje in pol z njo skupi se oblačati po obuva, takole, v rokah. Zato, ker če naj se mi bo na kauč polulala. Si pa ena. Ne, res so hudi psi, res so zelo brihtni, veliki lahko naučiš, niso preveliki. So tako, pač imaš nekega očarja, ker kolega v nemškega očarja in je že neverjetno velik. Te so mičkem bolj mini. Tala je zrasla, ko sem jo vzel, je imela 6 kil, prav pišel v knjigci. Zdala jih ima, meni sedi 16. A res? Ja. To hitro rastejo. Noro. Znam se je igral z njo zob ven z gobca z letu. Mlečen. To je bilo kar scary, a? Ne, jaz si gratam. Pink, kva. A si vedel, da iz zobi izpadajo? Vem, da jaz bi se vsrav živ, če bi videl ne, psu zob podletivo. Ne, se ga imam fotka, izpani. Takle mali je, tak nek od zadi. Ampak res je bilo smešno, tako tink je naredil, pa jaz, kako je to na tepihu? Tako, lela na zob tvoj, una. Pa čist krval gobec pa, tako. Si imel podgane včasih, a nisi imel? Sem imel, ja. Ja, jih ima še? Ne. Sva sva bil še narazen, pa nisem jih mogel vzeti. A je ona dobila v ločitvi? Ja, tako rekoč, pustil sem jih. Najprej sem mislil, da začasno, pa v bistvu nisem imel kuhne jaz, ampak sem imel dile na kozah in gor šporget prišraufan, pač provizorično. In plinsko je, in sem imel plinsko bombo s cevijo. Ja, ja. Podganice imajo rade gumijaste cevi, veš? Ja, ja.
tak fine fire hazard. Ne bi bilo brihtno to z moje strani, da bi imel še knedle tam. A je to kakšna tako umetniška scena, da morate imeti tako weird živali doma? Ne, v bistvu, hotel sem, jaz nikoli nisem imel hrčka, pa kaj tazga in sem hotel hrčke iti vzeti. Pa je bilo lih, so bili lih podganjice in so res, res je ljubka stvar, če pa če jih ni v kanalizaciji gliha, pa kaj tazga. Mm. Pa tudi izjemno brihtne so. Ne to kot pes, ampak pa navezane. So brihtne, ampak ne vem, če so glih ljubke, no, ne vem, o čem govoriš. Adorable. Mm. Jaz sem imel še nage podganjice. One, ki so brez, brez ko ste ima reče, brez kožuha, pač tako kot tiste mačke, ki so pač tak, se zgužvane. Pa. En tak jajček raztegnem z repom. Ja. Ful je lušno. Grozen. Grozen. Ukrajinci. I swear. Čudni so. Ja, pasite nas. Pismo Azo, ne vem, res tako, sploh si ne znam predstavljati, kako je, da bi živel nekje v tujini, pa bi se moral pogovarjati o nekako svoji državi, iz katere izhajam, ki tam vihra vojna. To mi je čist tak tuj koncept. Sej, meni je še zdaj, pač spet, I'm good, veš, pač tam je pizderija. Jaz le jamram na podcastu s pivom v roki, veš, pač ono. A, ok, nekaj ima zagrist. Ja, je, krk. In ne znam ti ful dobro opisati, kako je to. Pač to je... Neka tesnoba je non-stop. Hkrati, počuno, a bojo moji starši preživeli, mislim starši, stari starši pa sorodniki, a bojo do njih pršel, kaj bo z državo, sicer to me najmanj skrbi, zdravje. Zdravje. To me najmanj skrbi pač ono politično, pač I don't give a fuck, ver sem, da so ljudje celi. Ljudem je življenje uničil, pač vse, kar so stremeli dosežiti, je zdaj ali je zapauziran za precej let, ali je čišlo. In to je grozno, ker jaz tudi gradim svojo stvar po vse to, da bi nekdo rekel, pač ne, ker en kreten se je odločil strelati in bom zdaj brez vsega ostalo, veš. Mene je bolj fascinantno ta pogum, kako ima ljudje. Sicer, jaz upam pri sebi, da če bi jaz bil tam, da bi isto odreagiral. Ne vem, če bi lahko. Pet malo bližji, probiš kaj? Furam se stran, ker sem s kuškom se. Ja, se štekam. Sam malo slabše te slišmo pol. Ja, v glavnem, blizu majka. Čist mi je, ne znam dobro razložiti tako. Pač jaz sem še relativno v redu, vse isti pravim, jaz sem tlela cel svoje življenje. Jaz imam Ukrajino kot izhodišče moje, to ni moja država. Jaz sem v Sloveniji, odraščal, Slovenija je moja država. Se počutiš tam, Slovenc? Ne vem. Zato, ker nikoli nisem baš spadil med sošolce, pa kaj tazga, ko vsi so kar nekaj začeli narodnjake slušati, pač vse to in jaz pač ono, ne moram se niti delati, več jaz sem iz Ukrajine, sem bil vedno malo bolj izobčen, tako. Ampak pa se je to popravil po osnovni šoli. In počutim se, da je tle moj dom. Ne bom rekel, da sem Slovenc, skoraj nisem žleht. Kjera čist neizvana žaljivka. ne, tako... Model iz Ukrajine se, tam je toliko korupcije, da ne ti zdaj ožlehtla, zdaj bo šla direkt na nacionalne linije. Viš, kako je jaz, da je bilo šlo. Jaz sem podkupoval policaj, drugače tam. Zaradi tega sem pivo pil. To je druga zgodba. Ampak ja... eno, ful čuden zaštek imam v glavi. Recimo, jaz ful tudi treniram pa vse, pač trening tudi štajem, tudi fizičen, tako kar pa risanje, za Andrej, spet si per odložil na mojo risbo. O moj bog, deva tole stran, ker sem čist. Ne vem, kaj me vleče tja, da dam a pa prav, najprej pir na tam risbo bilo, gor. Nek, deva čim bolj stran. Ja, in vsakeč je šel tako, pa tako, ne, dej bom jaz umaknu tale pir, da ne bo tam le direkt v sredini, tap spet direkt gor na risbo. No, glavno, ja, vse je trening. Evo takole. In en idiotski del v ozadju mojih možganov, sem pa tako, god damn. Te, ki bojo ven iz tam pršel, kako bojo to žmohtni ljudje. Že to bojo s temi se nalazi zajebati. Mm. Že to bojo toliko jačeni, mislim od vsega, in psihično znajo biti potrti tudi, ampak to bojo vzdržljivost v pezdu materno. Vse bo lahko za njih. Po meni se že zdaj zdijo, vse tako, kaj malo opazujem, pa gledam, da so Ukrajinci kar še niso zgubili te, ko bi temu rekel, mogoče to, kar smo mi imeli še tistih 30 let nazaj, niso zgubili tistega. Ja, to. Točno to, ja.
spet se bom ponavljal zdaj na nek način, ker o tem so se tudi z Lukatom pogovarjali, ampak ja, hard times create strong men create good times create weak men create hard times. To je to. In, ampak, mislim, se ti pravim, to bojo, ljudje bo... A sam, až, to ni način, kako ljudi spraviš. Ja, tega kako, nočeš zakaj bi hotel ljudi na tak način delati? Ker se mi zdi, da ne, ne, noben tega noče, ampak sam pravim, vem, ja. Ker je prišel do tega, je tisti, ki bo, pač en ful smešen napisal pač na teh meme stranih in rekel, everybody who's left in Ukraine right now is an absolute mad lad. Ja. Pač, a pa si ti v kontaktu še poleg recimo svoje družine s kakšnimi prijatelji isto? Ja, s tem, zbil sem mal se dopisoval pa sprašoval. To je tako, da je v Odesi. Ja, v Odesi on... Balka ne, sam z njim sem jaz bil tako bolj pokonektan. Se tudi tete, jaz fizično nisem poklical, ampak sem bolj... Okay. Znači, kot da je tam neki krize, se vse ja, okay. Sem hod... Z babi sem v kontaktu, moja babi itak. Koliko je babi stara? Babi je 82, 83, pozabil sem, koliko je. Minona je taka močna ženska, tudi fizično. Samo ona je bila potem še v... Ni bila, ona je bila mala, koliko je 2-3 let. Sem se ni pa živela potem v Sovjetski zvezi. Zato je, ja, to je itak. Jaz sem rojen v Sovjetski zvezi. Se pravi, to je razpadal 91-ga, oziroma 90-ga. 91-ga. In ona je itak sovjetsko... Kar je tudi zelo zabaven citat od moje babi je bil, ko sem rekel, da mladina zdaj hoče komunizem nazaj. Po telefonu se z njo govoril, rekla je... Sam to je... Ja. Tam to je bilo, pa sem smajec se začela, to, pač ona ve, kaj je in ona je vse to preživela in tudi mi je zelo zanimil njen vidik na vse to dogajanje, poleg tega, da ojoj, pač bombe pade na njih, mislim, to je logično, ampak prav, da ona meni razlaga, koliko Rusi sovražijo Ukrajino, Rusi kot nacija, veš. Jaz tako, viza, nisem zihra, veš, ti sam na TV gledaš, veš, tudi... Močno dvom, da cela država misel, da so pač to neki neonacije povsod. Tako, njeno, tudi, ampak njen optimizem je pa da best. Rekla, tako ga kličem, tako, ja, ej, sorry, lih sem imel eno sireno. Jaz, kot ta hela, zakaj si se javila? Pač se zgrilo, ne da se mi. Ok, v redu, gremo. In pa mi je težila, če jem pravilno v vsaki uri. Ker če ne si jem želodec, jaz uničil, veš? Klasik babuška. Ti si v vojni. Kaj s tabo? Se mi smeje začne. Ja, pa recimo, ampak tako mogoče opazuješ stvari tlele v Sloveniji, a te kaj skrbi? Zakaj? Mislim, ne, recimo, v katero smer se ogromen, tudi v Sloveniji, še dobro, da ne živiš v Srbiji, ampak že veliko v Sloveniji imaš ogromenega apologizma za Putina in za Rusijo. Ja, veliko enega upravičevanja te v bistvu vojne agresije z zelo podobnimi klasičnimi izgovori. Ne? Ena je ta, da je NATO kriv za vse. A veš, ker bi lahko rekel, ok, mogoče NATO ima neko svojo vlogo, ampak če se neke svobodne, demokratične države želijo priključiti neki zvezi obrambni, jaz osebno mislim, da imajo to pravico. Zakaj ljudje mislijo, da je NATO neka žival, ki se sama šer in zauzema stvari? Možganski črvi, stari, pač, ljudje so oprani totalno. NATO pride kot država, mislim, NATO kot bau-bau, pač država reče, ej, jaz bi bil del NATO. Ni tako, da NATO pride, ti si zdaj del NATO. Veš, pač, kaj za Boga? Veš, to ni tako, kot Rusija, kar reče, ti už zdaj Rusija. Veš, pač, ne. Ja, se, mislim, sej tudi verjetno Američani glih ne bi bili veseli, da bi si v... Ja, gledam, ja. V da bi v Mehiki se neka... A ne, ja, da bi prišla Amerika, pač Tijuana iz Now America, veš pač... In... Ne, ampak da bi se recimo Mehika pridružila nekmu, neki, ko bi tem rekel, obrambni zvezi. Ja, South America neki, Defense League, ali kaj tazga, ja. Kaj tazga, pa da bi bila ta zveza recimo zelo rdeča, zelo ekstremno levičarska. Je logično, da bi verjetno Američani probali narediti vse, da se to ne bi zgodilo. Zdaj, bi ukorakalo državo je vprašanje, spoh, če se... Se so znani potem. So, ampak ne delajo tega vsaj pod takimi pretvezami oziroma na tak način. Ne? Vsaj jaz videvam, mislim, jaz doživljam drugače, recimo Amerika vstopi v Irak ali pa v Afganistan.
kontekst ni identičen z Rusijo pa Ukrajino. A smem nekaj spornega reči? Sem ne, koliko je sporno to zdaj. Izvoli. Fok, spet, naredil sem včera, prevečer še na napako, da sem komentu šel, brat. Nikoli tega ne smeš delati, drugače, posebej na političnih temah. In mi težijo, ne pare težijo, zakaj pa niste tako pametni bili, kaj je pač, ne vem, Sirija, Irak, pač vrever, tiste Middle Eastern, afriške države. Kot prvo, za običnega evropejca, pa to je to might as well binarnija, a veš. Druga kultura, daleč stran, države, ki niso naše, se bojujejo z državi tudi, ki niso naše. In zakaj bi jaz v Sloveniji težil zaradi. Mislim, zakaj bi bil glasen? Mislim, lahko bi, vse je grozno, vse se stvari slabo dogajajo. Ampak v bistvu, ko gre to grdo rečeno, we don't care, veš. Tole je kot prvo za Evropo je na predpražniku, drugo, pač za take, ko sem jaz, pa nas je v Sloveniji tudi zelo velik, je to, dotika se nas, veš, pač fizično. To ni tako, ojoj, malo sem zaskrbljen. To je neko vrenje, kaj imaš ti v sebi, tako celo, zbudiš se zjutri, kdo je umrl. Mislim, ja. A je unaj konca nad mestom mojih staršev? Jaz si kim toliko na živce, da zjutri, kaj se zbudim, prva star, ki odprej mi je fucking Twitter. Jaz pa live map. Zdale. Mm-hmm. Prej bil Insta, da pač grem čez story, dok se zbudim. Mm-hmm. Zdale pa live map. Takoj si pržgana, ne? Ja. Takoj si pod tem stresom. Moja mati je zdaj... Včer sem jo klical, zato ker pač seveda se sekira, ona je tam odraščala. Ona je rojena v... Jo, jaz vam zih zajabil, ampak če se namotam v Gorlovki, to pa je v Donbasu. Pač, mislim tam, v unih separatističnih. Na vzhodnem delu, ja, čisto. Prav tam, kjer prav, je. Ja. Zdaj je. In že tako se sekira že takrat, pa plus teta, pa pač edina družina pač iz tam, kaj je ostalo, pa ne poleg mene. Seveda je pač v pizdi ona. Tako vam se drži, kao, in so kličen, slišam po glasu, da ni v redu, pač ono, ja, ko si, ja, ja, da imat slišan, nisi v redu, a si cel dan na netu, ja, pa če gledam, pač ono, nehi, veš, pač, ti magari zjutraj pogledaj zvečer, čez dan, kot prvo ne moreš nič spremeniti, kot drugo gledaš eno in isto stvar, sam po ciklu, kar ko se zgodi, je samo še en udarc notar. Pa ne dogaja se spet tako hiter. So preskoki, ampak vrtiš na nekaj časa, pa vrtiš ene in iste stvari. Čakaš, da bo kaj nov. Jaz sem si tak release dal, jaz grem na jebeni 9gag gledat novice. Zato, ker gledaš, to se je zgodil, samo na make fun of it. Veš, mislim tako, mislim samo, pa kakšen mim iz tega je. Pač ono, hehe. To mi je grozno, da si lihkar rekel 9gag. Ja, ja. Mislim, da Alex tam bo samo malo storil lihkar. Ker je tako ono, kako gre hierarhija? Gre to so te 4chan nerdi tamle. 9gag je hujke Reddit, pa je pa... Ne vem, kaj še kaj obes, na koncu je pa fucking 4chan pa pol. Jaz imam Reddit tako izključno for porn research. In kaj si ugotovil? Lot of porn there. ful je dobro, kaj je tako bite size gif, a veš, kadar mi je všeč nasleden. Evo, pred tem nas hoče Rusi ščitati. Mislim, da sem lihkar postal podpornik Putina. The degeneracy I'm witnessing. jaz sem moralni kompas za tebe. ja. Bog mi pomagi. Ej, ampak če je mama iz tega konca, se pravi iz Donbasa. Ja, ni iz Donbasa, iz Gorlov. Jaz se vsem. Ja. Okay. Iz izunga kraja. Ne spomnim se točen, kje pa vedno za jebo, vedno mešam. Donbas je, aj to mesto ali je, je regija? Donetsk je mesto, ali Donbas ali mesto. Ne, Donetsk je, joj, najmanj znam, da je geografija. Ne, Donbas... Google it, please. Prosim. James. Donetsk mislim, da je... Donetsk je območje. Ja, kaj pa Donbas? To pa mesto? Ne, nikoli nisem bil tam, to ne vem. Ok, se ni važno. Ona je v bistvu iz te Kherson regije. Kherson je območje pač tam, kje je. Pa ona iz te regije, ja. Ne? In... A ona ima še tam družino, ima tam kakšne brate, sestre? Ne, ki so se preselili v Vinico takrat. Okay. In zdaj so Donetsko mesto. Donetsko mesto, ampak Donbas je pa ta regija. Ja, no, lej, tam, kjer je U, tam je Vinica. Tam je Vinica. Tam so moji, hkrati pa gor, ta drugo od leve. Ta območje, tisti tole Volin, če se ne motam. Je pa ta konc. Ja, tle je pa Luck, tle je moja babi. Tle tudi Lviv je nekaj blizu. Lviv je zraven, ne? Je zraven, ne?
Ne, ne, levo, levo. Levo še tamo, ne. V glavnem prouju tamle in... Se pravi, v bistvu severo-zahod Ukrajine. Severo-zahod pa jugo-zahod, mislim, centralno-zahod. V bistvu so se pa preselili iz čist drugega konca. Ja, oni so šli iz Donetska, ker je moja, če se namota moja babja pa moj dedi je delal na... na teh delnovodih, na teh štromih, tabletih, visoko napetostnih. Tam delo moja babi je bilo pa kemik in so se preselili, pač v Sovjetski zvezi so jim dal flat, kakor so pač delali to in so jih preselili v Vinico in tam je moja mat bila tudi. In, da to je klikan, ja, ta. Donetsk je, mesto, Luganski je pa, ne, ne, Donetsk. Oboje, tako ja, bistu, Donetsk je glavno mesto, v bistvu po moje, ja. Donbasa. Ne? Luhanske povodne, ja. Ne sem verjetno kakšno neumnost rekel, ampak ja. Pa se tudi jaz. Nisem baš, veš, sploh nisem bil še jaz. Ne, ker sem te hotel vprašati, recimo, če imaš to ti kakšno občutek, ne, ker tam je v bistvu zelo velika ruska diaspora. V času Sovjetske zveze je to bilo itak vse nekako eno ozemlje, ljudje so prehajali sem pa tja. Rusi so hodili v Ukrajino. Cela Ukrajina govori rusko. Ukrajina, tako, a ne. In so se v bistvu, to je bilo zelo mešano. Ta ljudstva so se mešala. Vse še zdaj. In bi lahko rekel, veš, da tam recimo na vzhodu, a ne, da je neka taka močna, velika ruska manjšina. In jaz se tako sprašujem, pa tudi, kaj tako malo tistega anarhista v meni je, pa rečem, ok, če imaš ti neke regije, ki se hoče odcepati, a bi jim da bi mogoče moral pustiti. Oni se, to je tudi vprašanje, oni se ne čutijo nekako povezani z Zahodom. Da so tle neke take nepremostljive razlike. Kako to zrihtaš? Ali je to samo izgovor, se da recimo to... Rusija v tistih koncih, ker ti imaš mogoče malo več osebne izkušnje, osebnega stika tudi zaradi mame? Nimam spet to, ampak dobro. A ne vem, kako ste se kaj z mamo o tem pogovarjala, če ima tudi ona, če ti ona dala kaj vedeti. Ampak... Mislim, še kako je, mislim, že tako ti imam odgovor, po mojem, še zdaj spet to, jaz rešam joške na internetu, prosim te lepo, kaj me na to sprašuješ. Pač fora je, kakor jaz to vidim, pač ja, če se čutijo, da se je treba odcepati, pač ja, so te referendumi, pa vse to, ampak, kako pa veš, da je to ni pač plant? Recimo, tudi kot da bi rekel, da se ne vem, da se Murska Sobota želi odcepati od Slovenije. Ja. A je boš dovolil? In to se sprašujem, a jim bom dovolil? Verjetno, načeloma, najraj ne. Si mislil, da boš Mursko Soboto zdaj dal. No. to so odstotki, koliko prebivalstvo Ukrajine govori po rusko. Uh-huh. No, ja. Se pravi, kolikor vidimo, je skoraj cela država... V Desi je 11% po rusk. Dol Krim je 11,8% je Krim, v bistvu ful mal. Noč. Najbolj zanimivo je vir te slike, je na spletni strani, ki ne obstaja, sam sliko sem lahko dobil ven. Tako da, ful zanesljiv vir. Ja, vse je spet... Še posebej, ker Ukrajina je tamle raztegnjena zelo zanimivo od Donetska desno. Ja, tudi sem nek smoke and mirrors again. Skratka, je zviotsko razdeljen po regijah, spod niso ta prave regije to. Kaj si to? Lega ruski agent. Mislim, že dezinformacije širi. Tlele po tem zelo kredibilnem podcastu, prosim... Čaki, no. Ne, no. Slovenski fanboy mime. Ne, ampak kakaj dejstvo je, pač dejstvo je, da imaš to regijo, imaš res zmešano. Ja, pa ja. In, a veš, in to je, recimo, ti imaš tudi v teh baltskih državah, imaš tudi precej močne in velike ruske manjšine. Seveda. In to je tist pretekst, ki se ga lahko vedno uporabi, pač naši ljudje so v teh državah pod nasiljem in nimamo izbere, mi moramo iti tja not. Ja, ja. In... V drugi državi si imamo del, pač, ne zabavi se. A meni je boljši pretekst, če je bilo prej to tvoja država, imaš ti pravico spet zasesti in tako, pa je spet mimi z tega, kak Genghis Khan iz groba ostaja. Ja, ja. Tako, hold up, kaj je bilo? Cela Mongolija. Ja. Da bo Mongolija je zdaj Rusija, pa cela Evropa tudi. Ja, ja, pa Rimljani se isto malo tam pretegujejo. Hajde, idemo. Kjer idiotski argument? Ne, mislim, ki imaš ti enkrat državo, ki je suverena, ki je neodvisna, ki ima svoje ljudi, ki ima volitve, ki ima pač neko pravico do samoodločbe. Jaz se res trudim razumeti nasprotnost. Probam sočustovati, pa probam se postaviti v njihove čevle, pa reči, a bi jaz tudi naredil to? To je izgovor, to je samo izgovor, to ni dejanski razlog.
En ruski zvezdnik. Hočeš jih stil menati, pa rečeš, ok, kaj pa če je to dejanski razlog? En ruski, ne vem kaj je že, ali igravac, whatever, je ful smešen, mislim smešen, zanimiv post je dal ven in je rekel, gledajte, pač v Rusiji po Ukrajini je zelo velik praznik dan odpora proti okupatorju. In je rekel, kako se mi drznemo to praznovati, če smo mi okupatorji? Je rekel, ja, vi govorite, da moramo pač un režim da ospraviti, ampak to je tuji režim v tuji državi, naj ga imajo. Pač ono, njiho je. Ja. Pač ono, naj se spravi. Če oni hočejo pač neko, neko amet, pač naj imajo. In je rekel, če bi, in razume, če so ukrenci, če bi kdo ukorakal v Rusijo, pač vsi bi ga ne prijeli, pa strelati začel, pač skočil bi. Mislim, upravičljivo. Seveda, seveda, čist logično. Pač on tudi, in je rekel, kaj se vi greste, veš, ono, pejte van, to ni naše. Prvo to, pružno, pust pro me, to če bi jaz tebi vzel pač te stvari, to zdaj moja. Pač kaj. Ja, pa se na koncu sam rečeš, da ta država v bistvu pravno formalno sploh ne bi smela obstajati, da je to bila vedno Rusija. Ja, to sploh ne bi smela biti tvoja, naše, veš. Tako da, v bistvu, ja, to je naš. Isti, ja. Dobesedno isti argument, ki ga je imel Hitler med, ja. Med tem, ki je zasedal ozemlja pred drugo svetovno vojno. Mene je to tako podoben, da mi je že komično, je pa, že ne moram, pa ne moram verjeti. Pač, kako? Jaz sem prej razmišljal, kako so sploh, da ne morem verjeti, da je Hitler obstajal tako, kar je. Veš, pač on se je bil, seveda, bad guy, ampak ono zihar je nekaj napihne, ne more biti tako hudoben nekdo. Veš, pač. Pa še kaj še ne razumem, ker en izmed argumentov recimo je tudi, da je ta... Zdaj, Ja. Ja. Very bad guy. A si slučajno rekel, Hitler did nothing wrong. I did not. To je gospod Jan Kok izustil z nekim nožem tam. Ne vem, jaz sem to mogoče slišal, no ne vem. Ja, ti kar slušaj. Ne, pač... To je en dokumentarce, kako je že, The Greatest Story Never Told. Aha, to je v bistvu tako zelo pretkana, zelo fina, kako bi ti mu rekel, pro-Hitler propaganda. Kjer je zelo zanimivo, v bistvu ene stvari, spet tista, veš, ogromne neresnice pomešane z unimi ta pravimi količinami narativa. Ja, In... tudi mene zelo spominja to, kar se zdaj dogaja, pa kako se Putina opravičuje na tist dokumentarc. To je to zelo odličen dokumentarc, Jojo Rabbit. Please screenshot this. To je, kako mali Hitlerjugend z temi štilercami laufa okoli. Ta film je amazing. Stari, a si gledal? Ne, ampak zdaj ga moram. O moj bog. Ne moram zdaj načuvanje. Jaz sem to šel gledat z Lukatom Štiglom in je rekel, da je najbolj z mano gledat filme o nacistih. Ker sem umeral od smeha prvih 10 minut. Kako, to je never, pač začetek tega filma je nekaj najboljšega na svetu. Kadar je fantastičen. Ker je tako, pač, norca, kako se norca delajo iz tega, kako so v bistvu otroke uvajali v to neko naborništvo. Kako hilarious. To može, sama, ne moram verjeti, da nisi gledal. Ni še do dveh pršel. Ne moram verjeti, da nisi gledal tega. On je v bistvu ta... Taika Waititi, on je jud, on je žid. Kaj je ta mulo? Ne, ta, ki Hitlerja igra. A ja. Je žid, ampak je... ni aboriginal. On je novozelandski staroselec, oziroma... Ja, prav je. Je aboriginal. Australski staroselec. Ja. In je tako najbolj weird kombinacija. On Hitlerja igra, ki se je dal v bistvu whiteface. Ker je naravno malo bolj temne polti. That's offensive. Viš, koliko dober je to. Pa modre oči, pač amazing. Amazing film. In zdaj sem totalno zgubil svoj train of thought. Dobro, da imamo resni pogovor mi do tla. Ja. Kako je dober. Ne, Jojo Rabbit je en izved tako najbolj, Joj, najbolj mi, zabavni film enega v zadnjih letih. Poljskega body language eksperta. Mhm. Kot prvo je smešan, jaz poljsk dokaj razumem, so kar je nekaj čudna kombinacija slovenščina pa ruščina, tako kot so vsi slovanski jeziki v bistvu. Ampak oni so, kada bi se norca še iz tega delali. In on razlaga, kako po Putinovi govorici, kako se vidi. In pač ono, v glavnem, tako sedi Putin, pač ima tako dve roki in mu obkrošno vidiš, pač tlele po tej roki vidimo, kako hoče stabilnost, pa mu tako obkroženo roko, pa vidiš po tej roki, ima kontrabas, pa mu obkroš tole roko, ja. Zdaj pa vidimo po body shape-u, v bistvu kurat, mislim, nariše. Ja, kurat, iz njega tako pač ja. Pa vidiš še linijo njegovih ramen, pa mu glaviča doriše. Ampak vse to
Poljsko govorila po češko ne vem, in je toliko smešan, kao ono, beženik se ni neki in je tako model. This is amazing, veš, pač ono, povidaš, da je kadroček neki zamahnil. Tako. Ne, če je res, če, to je res prva taka vojna, ki se odvija tako na TikToku, oh pa na družbenih omrežjih in je tako neki posebenega. A si videl ukrajinskega vojaka po vseh zalogah iz NATO? Ne. Zdaj to napiš. Ukrainian soldier after NATO, pa sam image search. Image search, ne. Ja, image search. Ja. Come on, Jamie. Come on, Russian Jamie. Yeah. Go Jewish Jeremy. A ti pošlam jaz to? A ti čak ti pošlam? A ne, ne moraš tam, znači. Russian, ne, Ukrainian soldier after NATO. To napiš. I'ma learn you stuff. Ajde, hiter. Ja, duno. Time is money. Hitrej, ki ste Ukrajino zasedli, prosim. Oh, si še nisem. A si najdu? Ne, kaj zdaj ni to? Dobravo. Mim. Še kaj na Brave, ok? Brave browser imam, zato ker nočem Google več dajeti. Mogoče moraš iti na Google, veš? Ja, pet na Google. Pet na Google. Demat. To je fascinating, fascinating, ko bi temu rekel, content. Tole, kar zdaj delamo. Ja, ful je dobro. A ne? Jaz smo najraje take podcaste. Mislim, da dobro, da noben tega ne gledaš. Ja, se zato, to je dobro. To začetne epizode so fajn, ker lahko ful eksperimentiraš s takimi neumnostmi, ker tako itak šest ljudi gleda. I'm having a blast, drgajte zdaj. No, dol, scroll down. Dol, scrolli dol. Scrolli zdaj scrollamo za ljudi, ki samo poslušate. A, evo ga, evo ga. Levo dol. Evo. To je... That's the funniest shit. Nine gag. Oh, moj bog. Nine gag. Bro, so moje oči. Like, how funny is that shit? Se pravi, to je nek ukrajinski vojak, ki ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 javelinov. Šut zadi jih ima naložene na sebi. Oh, moj bog. Res ti pravi, memes are amazing. Jaz mislim, da moramo legalizirati javeline za normalne ljudi. Personal use javelins. Concealed carry. To je moja politična platforma. Je javelin v vsako stanovanje. Ej, zdale, ker nikoli ne veš, kdaj bodo ruski tanki prišli. Trenutno se fakt strinjam s tako. Ja, nikoli ne veš. Jaz mislim, da je argument, to bo moj da ljudje... Ne, kar je meni najbolj všeč, je argument, da ljudje ne smejo imeti doma orožja, je verdik. Oh, konec. Jaz sem že prej ti govoril, da hočem jaz pač varno rokovanje vse narediti, da znam. I'm getting a gun now. Mm-hmm. Pač v sejfu bo varno, vse skupaj, lepo vedo. Sam malo bom soseda strelil, ko mi gre na kurac. Vse si doma, doma ja, vedno. Ne, nek preblizu mene. Če inšpektori pridejo. Brat. Itak se morajo najaviti, to je prvo. Ampak če inšpektori pridejo, pa ne vem, imaš pištolo recimo na mizi. Pucam jo. Ej, ja, lihr sem se jo spravil pucati ali pa treneril sem z njo, ker to smeš doma delati. Sem videl tvoje Instagram poste, ja, pred špeglom. Skratka, to je tako, no, ne rabiš imeti pištole skozi v sefu. Je pa fajn zaradi varnosti, da se držiš čim višjih standardov. Ne, to je itak. In to je ful dober in sef moraš imeti doma, moraš imeti orožje noter spravljeno in moraš lepo z njim delati. In to je še en protiargument vsem, ki strašijo z orožjem, je mi, ki ga imamo, pa se pobrigamo zanj, bomo z njim lepo delali, varno delali. In je zdaj vidno, zakaj je pomembno, da vsaj moški del populacije zna rokovati z orožjem. Ja. Ker tako narediš svojo državo v bistvu odporno na okupacijo, če je vsak državljan oborožen. Ja. Ja se to, je to, kot zdaj vidiš, ker v Ukrajini se zdaj orožje tala, ja. Sicer prepozen. A si videl... To bi bo treba delati že mesece nazaj. Si videl, ko so zapornike ven začeli skupiti? Sem videl, ja. Awesome memes. Awesome memes, zelo questionable, zelo pod vprašaj bi jaz postavil, zakaj bi zapornike ven dajal, ker si imel mesece... Na vseh helikoptere nekam fukneš ven. Pa si imel mesece pa mesece časa, da navadne ljudi pripravaš na to, da jih naučiš delati z orožjem, da jim daš puško, ne da to delaš med samo okupacijo, med samo vojno, mene, takrat je prepozno. Mene je mečken pomiril ena stvar, pač mečken, pač ono, pač ta prvih par dni, prvi dan, dva, ono, what the flying fuck se dogaja, veš, pač grozen.
Ja. Tle, zabavno, tle ne piše, da so jih ven dali iz zapora. Ukrajina začne distribuirati orožje zapornikom. Ja, ampak niso rekli, da so jih ven spustili. To, če bi to objavili ne dva meseca nazaj, bi bilo tako, Ukraine, what are you doing? Kaj se greste? Zdaj pa je tako. Oh, zdaj pa tako, ok, v bistvu ima smisel. Ne, it's insane. Pač, kaj, se zdaj... kaj delaš, Rus? Hindustan News Hub. A lahko najdeš neke vere, ki niso... A veš, kaj smo govorili o ruski propagandi? Zdaj vidiš, zakaj je tok nesposobna. O, Nikita, case in point. Zam se v roke. Hindustan. Tle smo resen podcast z veliko kredibilnost. Expert witnessom tle. Zelo resno ti povem, da se ni nič ne videlo na posnetku. Ja, also si dal uno vse tam. In to mislim cela stvar danes. Jaz sem pozabil rekord stisnet. A me zajbavaš? Ja. Ok, Jesus fucking Christ. I don't care, jaz nisem pobrit. Zdaj sem čutil tam, veš, morilski bes, ki si ga ti imel proti unmu Rusu, ki si prej razlagal. Ne, ga še ne. Tako sem bil ono. Ne, njega je komod zlom, tako ni pa. Radi te imamo, Nikita. Ne. Ne, nimamo, ne, radi. Also, ko se vrnemo nazaj za to, da se gani. Ja. Pač, I'm getting a gun and I have an attack dog. Lej, jaz mislim, da je pametno, da ima vsak, also, vsak moški... Moja tag dog will love you to death. To je to. Tako, polizala te bo do smrti. Ja. Neverjetno, luškan in parjazan pas. Ne, pač, ful mi je bilo zanimivo, recimo, ker imaš te, veš, te neke ameriške, ko bi temu rekel, politične strani, recimo, ne vem, če poznaš, Occupy Democrats. Oh, God. Ja, hvala, poznaš, odlično. Pač, to je bolj nekako progresivno, demokratsko, ne moreš iti. In ne vem, če poznaš na Instagramu, na Twitterju je ta Defiant L's, se pravi, sem slišal, če ima nekdo L, je zgubil, a ne? Se pravi, take the W ali pa take the L, a ne? Loser. Ja, ne, zelo sem politično take neaktiven. Take the loss. I know from memes stuff. In se dalo v bistvu kot kontrast, kako ta Occupy Democrats račun, hvali v bistvu ukrajinsko vlado, ki je oborožila svoje državljane in jim daje orožje, da se bodo lahko borili proti Rusom. Okay. Pomaš pa izpred, ne vem, 5 mesecev objavo, kjer je tako, ne obstaja razlog, da bi nekdo doma imel puško. In je tako, no, ok, pač to je tist, ki ljudje ne znajo razmišljati 5 korakov naprej, ne razumejo, da, ne vem, vsaj v Ameriki drugi amandma ni narejen za to, da boš strelil kako je Joe Biden se zdaj zajebavil med tem State of the Union address, rekel, what are you gonna do? Shoot deer? They don't have Kevlar. Tako, ne boš strelil divjadi s Kevlarjem. Ni za, drugi amandma v Ameriki ni za to namenjen. Namenjen je za to, da če imaš neko tiranično vlado ali pa nega okupatorja, da se lahko braniš. In also, to je zdaj zelo očitno v Ukrajini, zakaj ta je fora, se to pač, potrebuje. I rather have one and not need it, than need one and not have it. Najbolj idealno je bilo, da nikoli ne bi rabil. Pač, jaz grem strelat uno tarčo tam, I'm having fun, po spravu do naslednje sobota. Pač, to je to, veš, ne rabim jaz. Jaz mislim, isto tvoj nož, veš, pač, you can stab people with it easily. Ampak nimaš ga za to. Mislim, če te kdo napade, thank God, da ga imaš. Veš, mislim, tako, itak ne boš ga odprl, pa vrgo, pa se ne znaš. Ampak tako, pravim. Ja, in, a veš, fuck. Preveč si lep, pa si me zmedil. Vem, ja. Ne, kar sem to reči je, da pač to orožje, ja, to sem to reči. V kjerkoli populaciji imaš verjetno promil ljudi, ki hoče ubijati ljudi. Pač imaš sociopate, imaš psihopate in... Alex kaže nase. Bo treba sam, mogoče bo sam še Nikita ostal tlele. Zdaj me je strah, ga ne vidim. Tako samo v perifernem vidu ga imam. Tudi Nikita ne vem, kaj ostal. Dela. Ne morem ga imeti skozi pod nadzorom. Ne, pač imam 1% ljudi, ki so psihopati. In ti ljudje, mi je logično, da si mogoče želijo pobijati ljudi, ampak jaz, ti, normalni ljudje, nobeno oče streljati ljudi, nobeno oče koga ubiti. Kar hočemo na nek način je, evo to, no civilian needs an AR-15 in spodi imaš, a ne, okay, hvalijo. You do, you're a very special breed of stupid. Breaking! Ukraine interior minister announces that 10,000 automatic rifles have been handed out to the civilians of Kiev
Bla, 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 RT, if you stand with the brave Ukrainian people. Ne, ti ljudje nimajo samozavedanja. Fuck off, tri besede sem mogel še prebrati, pa sem prekinil. Ja, prekinil sem te. Okay. Da ne beremo tele screenshotov, ampak... pač, in recimo, to je tudi finski model. Finski model obrambe je, da imaš ti v bistvu, Finci imajo profesionalno vojsko, ampak zraven imajo še... Obvezno služenje vojskega, nima? V bistvu niti ni obvezno služenje. Recimo, Izraelci imajo obvezno služenje. Te moraš 2 leti dati v vojsko, nimaš izbere, moraš. To je meni zelo tako. Ukrajina, to mi ni všeč. Ukrajina ima technically tudi, sam daš $100 pa greš van. Naborništvo meni ni dober odgovor na to. Ker ti dejansko posežeš, malo preveč mogoče posežeš v svobodo ljudi, da, jim za dve let, da jih za 2 leti v bistvu vzameš iz njihovega življenja in jim veliš kot država, ej, moraš delati. 2 leti je predal, pol leta, v vojski. Pol leta v basic bi bilo dovolj, ni tako. Ampak da si vzameš recimo, ko si star 18 ali pa kjerem kol obdobju že bi bilo to najbolj enostavno, tako ki si rekel, da moraš recimo za kakšen mesec iti nekam, dobiti neke čist res najbolj osnovne veščine, rokovanje z orožjem, mogoče kakšnih taktik, medicine in tako naprej. Sada je on klik. Ja, tok, da imaš to pokrito, ker to se mi zdi pa manjši poseg v svobodo, kot je neka potencialna okupacija. Ker takrat, če pa nekdo pride, ti bo pa vzel ne samo svobodo, ampak ti bo lahko vzel to življenje in že kaj drugega. Mene bolj kot to, da te prisilijo to narediti, bi nek incentiv mogel biti, da to narediš. Plačan si, whatever. Plačan, whatever. Imaš svoj čas, ki si ga tam zapravil, ja, ti je neki, povrnjen. Neki, ja, nek, recimo monetarno. Nek bombonček, da dobiš. Ja. Mislim, bombonček, tako pravim. Pač ono neki, da ni ono, isto, lej, recimo, ko si bil tam v srednji osnovni šoli, ko si ti zgodovino učil, bil tako, ah, to je tako dolg čas. Zdaj je fascinating to, brata. Veš? Pač, če bi nek incentiv bil do tega, da dobiš to znanje, da ti je zanimivo, bi bilo toliko boljš. Pač bi bilo, pač v ljudi, tako, cool, gremo, ajde, pač, mu te strelo boš. Ajde. Da ni 2 leti tvojega lajfa med tem, kad te starejši maltratirajo tam. Ja. What? Military conscription policy. Kaj črno? Kaj ti za ena država? Forced conscription, although officially prohibited. To kaj? Fuck je to? Kaj ti za ena država? V neki črnega tam, kaj to pr zraven Indije. Kakšen Pakistan? Ne, Pakistan je gor. To je nekaj azijskega. Ja. A se tvoja punca likar usrala nekaj tle v studiju? Ne, je pa prdanla. Nekaj vohana, prdanla je. Nice. Je, to je ta von. Kaka cipa. Pač, ne, mi smo tam, recimo, conscription possible in emergency, to je Slovenija. Ker mi ne, smo no podpisali. Conscription. Jaz mislim, da je, ali je tam zraven modro. Ne, no conscription. Aha. Hrvaška ne, je conscription. Ampak jaz sem dubu, pa ne vem, če imate vi isti, isto izkušnjo. Kva? Ja, jaz se spomnim, ker sem jaz bil 18 star, mi smo šli v vojašnico, mi smo tam, mi smo... Pokazal sem, pač field day je bil. Pa se zdaj ne spomnim, a je bil field day v smislu, da ti pokažejo, ej, lej vojska je cool, zdaj se nam lahko pridružiš, ali so ti dal vedeti, ej, če je pizdarija, te lahko pokličem. Ne. A veš, da ne vem, kako je ne, to Slovenija. Ne, men se, prav spomnim se, mi smo šli tja na letališko, so me poklicali, ja, tja, so pokazali, tako. To pa to je tle, pač bolj tak field day je bil. Zdaj, tle okay. Vojska, lahko greš, če greš služiti, dobiš tok pa tok narja, pa zvone prostovoljno služenje. Lahko se zaposliš, ja. Pa tako. Ne vem, zakaj sem jaz bil prepričan, da če je res pizdarija, da te lahko pokličejo. To so rekli, ampak niso pritiskali na to. Jaz sem skor zihar prepričan, da nekje v nekem zakonu o obrambi to, da te lahko pokličejo kot polnoletnega državljana. Jaz sem skor zihar, če je recimo država napadena. Ampak bi moral preveriti, zanimam, iz glave ne vem. Moj kolega je zdaj izstopil iz vojske zaradi zdravstvenih težav, herniral si je brutalno hrbtenico. Ah. Lih zdala, ampak on je bil poklicno je šul in je bil tudi na misiji, pozabil sem, ki je... Ampak je tak, da mu je vojska ful koristila tudi. Pač v redu dal mu je neke meje, pa on se dosti kar zabavil tam noter. Pa se ne pravim, da bi moral čisto vsak državljan iti v vojsko. Ni za vsak to. Tok, da imaš neke osnove, ali pa da mogoče za začetek vsaj odpreš ljudem, ki hočejo, pa rečeš, lej, ne vem, ko si star 18, en mesec v rezervo se naučiti osnov. Ja. To bi nujno bilo treba. Ker najslabše je, da ko imaš slabo situacijo, da takrat začneš ljudi izobražovati. Takrat je prepozen. In ne vem, jaz osebno, meni te stvari dogajajo. In mi je fajn, jaz se zabavam.
ki grem na strelišče, ki lahko te stvari delam, ko ne vem, se igramo malo CQB ali pa delamo mogoče kakšen force on force, kakšnim airsoftom, laser tag, to je zabavno. Ja, super fun. In je neka taka, se mi zdi, moška, pa nočem biti spet un stereotip, tip, ki kompenzira pol za boh ve kaj, pa more svojo moškost na tak način dokazovati, ja, ker se mi zdi, da je veliko takih ljudi. Ne, it's fun. Zato, ker so nekako ne samo zavestni o tem, kakšni moški so in pol morajo s tem pretiravati, ampak res je zabavno. In jaz se čutim, prej sem te vprašal, se čutim Slovenca. Se čutiš pripadnega temu kraju, tem ljudem recimo okoli tebe. Ja. A če bi bila pizderija, jaz vem, da bi mi bilo, meni bi bilo siguran strah. Oho, ful. Ne bi bil, ne, predvsem, ker bi doma pustil tudi ženo, otroke, ne vem, če bi jih kadarkoli videl, sploh nočem razmišljati o tem. Uh-huh. Plus ne moreš čist garantirati varnost. Itak, njim ne moreš sebi sploh, ne, sebe boš postavil v nevarnost, ne veš, ali jih boš kadarkoli videl. In to sem razmišljal, ker sem jaz te ljudi gledal. Jaz sem isto. Pač, a bi lahko jaz šel to naraz? To sem jaz tudi razmišljal. Ali bi probil spizditi čim prej ven? Jaz sem bil včasih tizga mnenja. Zakaj bi jaz krvavel za recimo za sodržavljane, ki vem, da kakšne mojih vrednot ne delijo? Balkane, zakaj bi jaz krvavel za politike? Ja. Ampak to je pa druga fora. To je, zdaj, to je recimo neka eksterna vojna, če ja, bi bila. Ja, eto. Če greš ti drugam, ali pa, da se neki politiki skregajo se po tebe, če pa nekdo napade tvojo državo, tako rekoč unprovoked, si polno lej napadu, je naš dom, hoče nam vse vzeti, pač najprej bo tako, ne se grejo samim, zdaj so začeli po civilnih tarčah ciljati. Pač je zelo očitno, pač, kaj vi delate. In itak, da bojo stal primer, zdaj sem videl statement v Ukrajinco, da artileriste ne bojo več v plen jemal. Kar je tudi... Kaj ne bojo več v? Plen jemal. Kaj to pomeni? Pač kill on sight. Aha, razumem. Zdaj jih ne bo, pač, prej so vojake, pač, ko so jih dobili, so pač vnove predam se, smo rekel, ajde, prav, evo ti čajček, poklič matko, da te pride iskat. To je ful zanimiv move. Spustil te bomo, če te pride mami iskat. Koliko to ni propaganda, ampak ja. Se pravim. Moram igrati ta devil's advocate. Se vem. Vse, kaj vidim tam, je tako, kaj je to sploh res? A ne, a so to sploh, pač, kaj ne moreš... Ampak je pa dober psihološki trik. It's beautiful. Ja. Pač kakšne, ene par so jih sigurno dobili na to foro, ješ pač in ono, lej, naj te pride... Ampak že sam statement. Kaj tle delaš, naj te pride mami domov iskati? Je tako... Ja. Tako kakšno, v bistvu, koliko so sramotili tudi svojo vojsko? Tudi s tem, ki so jih tako nepripravljene poslali noter. Prej sem jih hotel povedati. A Rusi misliš? Rusi, ja. Mene je pomiril, mečkam pomiril, ne ful, ampak tako malo mi je odlegal, ker pač se vse skupaj začel in je ukrajinska vlada sam dala en statement. Ne pa ni čart, mi smo vedeli, da to prihaja, smo ready. Pač sam to so dal ven in je bilo ono, zdaj ne vem, koliko je to bullshit, koliko so res bili ready. Škaj je ful fora Ukrajina, kolikor Rusija je koruptirana država in je ful nakraden ga tam noter. Zakaj rabijo orožje iz NATO? Zato, ker so nakradali ga in ga prodali. In zato ga je zmanjkalo zdaj. Pa škaj je mene zanimivo, če si ti vedel, da se bo to zgodilo, če si ti ljudi miril, lejte, kao, nič ne bo, ali pa se vemo, vemo, kaj se bo zgodilo. Ta je dober. Kaj mu semička da. Ja, ja, kaj mu gre tja zamoriti ta ženska. Ja, da mu sončno semeno pa reče. Ja, daj si jih v žep. To je taka... Surove. To je taka... To je taka, ko bi ti mu rekel, to je taka psihološki mindfuck. Ja. Vse v redu, ja. Daj si ta semena v žep. Daj si semena surova, da tam, ko umreš na polju, da bo vse sončno se zrastil. Eno ilustracijo delam na to temo. Nora. Meni je... Ta je tako težek. En mi je bil tako dober, je pa en vojak, zamaskeran, tako razlaga, ne se vi bat teh Čečencev. To so, je šakal isto slovenska? Ja, šakal, ja. Ja. To so šakali, bradati šakali, bomo bril. in pa gre iz kadra, pa en, da bi, mislim, malo tak večji vojak za njim, tako, bomo bril. A še in kako lahko ti trdiš, recimo, da je Putin nek branik, da je Rusija ta katehon, ali kako mi že rečejo, branik zahoda in krščanstva, da potem ti v Ukrajino... Vzhoda, ne vzhoda.
kot zahod, a ne? A ja, bran to je pred resnični zahodom. Zahod. Ne, ampak to, je res, to so resnične, tradicionalne, krščanske vrednote. A ja, ampak misliš kot azijski vzhod. Ja, sorry, ja. In pol pošleš v Ukrajino čečenske muslimane, džihadiste, da grejo pobijati ortodoksne kristjane. In ti si nek branik, branik krščanstva. Stari, če bi jaz vedel... Eš, tako mi razpada ta narativ, meni čist razpada. In vse pol, kaj slišiš, ja, nacisti, pa ta vlada od Zelenskija je podtaknjena od strani Soroša in nekih globalnih židov. In, ne vem... Mislim, naj bo, tip je vsem v dirigiru... Pa bi rekel, ok, ja. Spet rečeš still manning, ok, a imajo prav, mogoče imajo prav, ampak bolj, ki gledaš, bolj vse razpada. Kaj, ti boš branil svoje otroke, neke Rus, se pravi, ti boš branil ruske otroke v Rusiji oziroma v Donetsku, Luhansku, tako, da greš v Kijev bombardirati ukrajinske otroke. Pa druga mesta po poti, vse z artilerijo pa raketami razbijati. It doesn't make sense. Pač povej pol, kaj res hočeš narediti, ampak ne graditi neke mitologije okoli svoje države, ki pol tako enostavno razpade, ki malo svetlobe posvetiš. Jaz sem zanč gledal en video, spet moja izobrazba teh političnih situacij je zelo kratka, very biased, ampak videl sem en video, ki razlaga, zakaj je vse to. In je razlagal tip o... Enih pač najprej razložil, s čim Rusija pridobijo denar, kar je plin, pa plinske zaloge, in ba je, zdaj nekaj, kako res to me zanima, kaj ti veš o temu, da je okrog Krima, pa tam na vzhodu, pa tudi na zahodu, da so najdeli ene znake, da so tam zelo veliki plinski rezervari. In dokler je bil Janukovič, je pač na rusko fluto igral, pa vse dobro, ko se ga pa dol vrgal, je vse to se zaprl in Rusija bi lahko zgubila svoj glavni del dobiček. In zato je on tisto zasedel in zato je Krim vzel, zato ker je pač okol še morje to. Zdaj, a to kaj, to ti, ja, zveni mi resnično. Ja, jaz mislim, da je tle les je ne par razlogov, zakaj se to dogaja. Pa to spet rečem kot nekdo, ki je recimo zadnjih 5 let to spremljal, da ni tako, da sem glih včer, ki se je to začel dogajati. No, to sem jaz. A ne, pa tudi nisem ekspert, tako kot smo bili vsi eksperti za nalezljive bolezni med korono pa tako naprej. Ampak zanima me, spremljam dosti neke geopolitike, prebral sem par teh knjig in ena stvar je ta, so meje. Je, a veš, ti imaš, v Rusiji imaš v tem pasu okoli Moskve pa proti Evropi, imaš, mislim, da 80% prebivalstva živi tam. Če gledaš celotno ozemlje ja, Rusije. Ja, Sankt Peterburg. Tako, ja, Moskva, Sankt Peterburg. Se pravi, najbolj zahodni del Rusije. To je ena stvar. Ne? In če imaš ti meje, kot so danes, se pravi, da si ti izgubil to buffer cono, Baltika. To vem, ta tunel, to vem. Ja, ja a ne, pa ne sem tunel, pač ti imaš potem na eni strani Baltsko morje, pa potem Gorovje dol, se pravi Črno morje, to morje Azova, pa potem dol, mislim, ne spomnim se točno, kako so neki Karpati oziroma ne kako se imenuje čisto to, te naravne barijere, ki jih Rusija ima. A ne? In če ti zapreš vse te meje, imaš ti v bistvu zelo malo neke fizične meje, ki jo moraš braniti. Ja, to vem. Ne, me zanima, in pač... to te bankrotera. Ne, če moš ti dejansko, če moš ti zapravljati tokenga denarja, rata Ne, mene predrgo. To vem, strateško, pač zaščito, pa vse to je geografsko. To mi je jasno, ampak mene zanima tudi... bolj za ta plin fora. Ja, jaz mislim, da vem, kjer video si gledal in mislim, da je tista analiza v bistvu zelo dobra. Tiskaj še te plinske vode tam pokazati. Tako je, kako plin, v bistvu kako plin potuje proti Evropi, a ne logično, da je tlele pač še ogromno je nekih ekonomskih razlogov. To se pravi, pije vodo, pač ne gremo ful podrobnosti. Jaz mislim, da. Ja. Pa, zdaj me pa zanima, kako je on mislil po temu, da bojo te države vsejnce pač plin kupvali od Rusije? Se to je tist, to je pa po moje tista tretji faktor, ki ga pa mogoče ne poznamo, je pa... je pa to, da tam zadnji so še vedno ljudje. Ja, ja. In ljudje so čustveni. Ja, ja. In ljudje ne razmišljajo vedno racionalno, pa rečejo, ok,
tem odpustiti to namero, pa dajmo na drugačne načine z njimi, ker itak še vedno toliko denarja prihaja noter. Kaj on drugi toka, kako se že temu reče, bankrotiral? Nord Stream 2. Ja, so zaprli v bistvu. Zdaj, vprašanje, ker to so Nemci, Nemci imajo vedno neke svoje finte in v končni fazi lahko vedno zaženejo to nazaj. Ker mislim, da so za to 10 milijard oziroma 12 milijard evrov je bo zapravljenih, da se je ta povezava naredila. In kaj, zdaj bo to šlo v nič, skozi okno. Ne? Tako da tista tam infrastruktura stoji, eventualno se lahko odpre nazaj. To je res. Predstavlji si recimo, da se ne vem, režim v Rusiji zamenja, vojna se ustav, vojska gre nazaj, seveda. Pa reče Nemci spet, ok, lepač, dajmo to nazaj vklopati, zdaj režim je drugi, ful bolj varni smo in tako naprej. Tako je, to je to drugi. Pa jih imaš pa povsod od Rusije do Evrope, imaš tako šestič. Skozi Belorusijo, skozi Ukrajino. Dva sta čez Ukrajino. Ja, preko Turčije gre dol. Pač Rusija razume, da je to en izmed bolj takih strateških drobin, ki jih ima, plus ogromno enega denarja gre noter. Ne? Tako v bistvu Rusija. Rusija je Petro, v bistvu Petro država. Živi večinoma, večina njega prihodka, mislim, da je iz teh, se pravi, iz izvoza nafte in plina in tako naprej. In, a si videl tist posnetek, ki Trump žuga NATO pa Nemcem? Ja. Kako si drznajo biti odvisni od ruskega plina? Amerika plačuje za njihovo obrambo, oni ne plačujejo v NATO dovolj, po drugi strani... In vsi so ga kurco, kjer si ti? Kako si drzne, a ne? In se je zelo slabo postaral to, kar se je točno to zgodilo. Mislim, jaz sem recimo do neke mere tudi do neke mere, pač ne vojna, pa da sem nekaj zagovarjal Putin. Jaz sem mislil, da on je to, kar Rusija rabka, oni rabijo tudi težko roko, veš, da jih malo ponočno titi. Mi je tudi ene par anekdot, mi je bilo ful dobrih o njemu. In itak do zanga trenutka, jaz nisem noben ni pričakal tega. Škako sem jaz idiotsko zvezdo za napad, stari? Na storiju od ene porno zvezde. What? Ja. Naj še nekdo reče, da da nimaš čist nič dobrega od porno zvezde. Stari, jaz ti kva ta cipa piše, bi znam, pa tako gre pogledat, ne. Jaz kaj, aj moj bog, no, da nehi. Škaj mi je grozen? Pač takrat, ki si rekel, da je podcast, pa vse sem, enkrat si mi že omenil, znam, če bi bil, sem tako, hodo se bo nekaj zajebal, malo arto govorijo, malo temu, koliko je zabavno, občutljivo ljudi zajebavati, veš, pač. Nikoli nisem mislil, da bom sedel pred mikrofonom pa v politiki govoril. Jaz, kaj mrzim, pa ne spoznam se na njo. Pač da nav zdaj izpada, sem jaz neki ekspert, zdaj je tako, kak korona, pač virologi vsi, veš, pač pojma nijam. Sem čutno bajast povezan k temu, zato sem zdaj le cel teden non-stop, ko imam malo pauze, grem gledati. Tako da do te mere, da si moram odložiti telefon, znači mi je na šihtu crkna baterija in sem dal telefon v ruzak, šel sem gor na dvigalo, pa imel sem na Bluetooth slušalke, veš, pač musko. In telefon je bil 10 metrov stran. In je, mi je ful pomagal, veš, da nisem, kaj pa je zdaj? Pač isto je, kaj pa je zdaj? Veš, ta je umrl, sem to že včer, fuck. Veš, in kako se ti pa zdi, da je tako nekako tvoje mentalno zdravje? Kako si, kako se držiš? Jaz sem v redu. Veš kaj, se ti pravim, najdel sem rešitev, kako handlat stvari in sicer s tem, da delam, pa s tem, da, kako sem ti rekel, ful čuden, v agresiven mindset se dam. Pač ampak ne agresiven, da bom koga pretepil, ampak agresiven, kakor pač gremo, veš, to je, treba je nekaj narediti, greš trening, dela, greš. Ne, mene so treningi vedno ful pomaga, pač iti nekaj fizično se zmatrati, pač razbiti se ga. In to koris ful. Imam zdaj kuška, imam, da grem lahko v naravo z njo, pa ne moram na telefonu biti, zato, ker je treba to parabo handlati okol. In imam dovolj distrakcije, veš. To sem tudi mati včer govoril, ko ona pa cel dan pred kompom pa skozi gledala. Sem rekel, da je nehi, no. Pač, ja, če moram, pač kaj boš naredila? Kar je najslabše to, ta občutek nemoče, veš, kaj bomo naredili. Jaz nekaj narišem, dam na net, imam neki folka, ki bo to videli in... Nič ne bo. Pa ful mi je zabavno, mislim zabavno, smešen mi je te spet sankcije. Vsi so govorili, ja, sankcije, da je vse, ampak pizda, neki rezultatov je že od tega. Neki malih že, malo že boli. Jaz mislim, da ni pričakoval tok hitar,
pa tako ostro, tako je bil izklopljen iz Swifta od vseh stvari. Si dolga idiota ruskega, ki je rekel, a ta Apple noče več nam proizvaja, pa je svoj iPad razbal, kater ga je že plačil. Znači, da je šel tam, bravo, stari. To bi ful na Srbe spomnil, tako, the Serb cries as he strikes you. Res, to je cela ta mentaliteta, če si sta vidiš med Rusi pa med Srbi, to je tako identično. Si videl video iz teh nekje pač na vzhodu Ukrajine. Tako, bajta gori in tako ena matka z otrokom, hvala, Vladimir Putin, spasiba. Zdaj si nam tam mer dal, hvala za to, za ta moj dom, pa tako gori za njo. Pač, zdaj nam bo ful laže, pa tako kamermena ženska, ja vsaj toplo ti bo. Tako ogen je odzadi, on tako bravo, hvala ti. Pač, sarkastični so nazaj. Pač, to folk, mesi, da so prebil to strah že, in zdaj so mellow, mislim mellow, živčni so, jezni so in imajo ta črni humor, which is beautiful, pač smešanje. Kakšen imaš feeling za naprej? Feeling ali upanje? Vse upanje je feeling. Zdaj, danes je bilo spet rečen, da pač Kreml, da Rusija ne bo opustila svojih ciljev, pač razorožitev pa denacifikacija, whatever the fuck that means. Ampak, glede na to, kako kaže, zdaj spet propaganda je zelo velik, pač na Ukrajini piše, da je koliko 7000 vojakov umrl, Rusija prav 400, tudi če razpolovimo to, pač v povprečje damo je vse to 3000 vojakov, pač lej, to ni mal v enem tednu. Ukrajinske cifre niso povedane, kar je tudi dobro za moralo, ampak tudi baje so nižje, precej, ampak to razumem, pač, ker kot prvo napadalec mora imeti večje število premoč in oni so v svojemu terenu. Jaz samo upam, da ne bo preveč zmleta država, a veš, da bo mogoče, kot prvo, da bojo oligarhi na Putina pritisnali, ali na kdorkoli to, tudi če ni Putin, pritisnal, da ono naj se fakin umirja, ampak ne vem, če se upajo zdala, ker so osramočeni. Upam, da se bojo kao zmazali, ne, mi bomo se umaknili zaradi humanitarne, kar ko, sam da gre v stran, veš, pač, sam da se umer. Itak po temu ostrem napadu bo neko obdobje samo tenzije, tako kar je vedno, veš, neki mali spopadi, tako kar je bilo tam, saj upam na to, da ne bo pač se razširal to. Zanim, kaj pa to, kaj Lukašenko ono mapo pokazal? Koliko se tebi to zdi legit? Ne vem. Lahko da je psa up, lahko da hočejo preusmeriti kakšno pozornost. How stupid can you be? To je toliko neumno, da ne more biti res. Ali pa toliko neumno, da je res, ker tega ne možeš izmisliti. Yeah. Can't make that shit up. To je tako kot Balkan, stari. Kakšne stvari so. Kaj to? So, before I kill you, I will reveal my whole plan to you. Kako je pa to možno bilo zdaj? Daj sem, to je beautiful artwork. Dajmo še pokazati. Dajmo še pokazati. Ne, ma se v redu. It's some heavy shit. It's some heavy shit. Tvoj portret. A to sem jaz? Lahko bi bil. Lahko bi bil. Ja. Nisem talk jacked, ampak I'll definicija take it, je ta prava, Bushi je tam. Ja, bajsek sem pa glih. Hrustek en. Ej, ful mi je všet, stari, ful hvala. Ni panik. Kaj pa nekak vidiš tako zdaj za svojo umetnost? Ker nekak si rekel, da te je mal spremenil zdaj. Imaš kako je? Imam še eno idejo, ki jo bom realiziral že ne zaradi drugega, ker mi vizualno deluje, ker jaz vizualno delujem. Da stvari, ki meni dobro zgledajo, probam naresti. Ne, te bo padel, daj odloš tam. Če je že padel? Pa kaj tako lepo, no, morajo ljudje videti. No, vse. V glavnem... ne bo padel, no, v redu je. Ne trest mize. Za moje delovanje, enkrat prej slej bom šel nazaj pač v svoje tenice, pač, ampak ful se mi zdi kot neka ono, se že imem, I don't care anymore, da ne bo tako izpadalo, veš. Ker še vedno, pa nočem pa samo politično, ker mi mori mi, spohniti, ne znam povedati, koliko mi mori to, pač ni mi zabavno, bom to idejo še dal, hočem lih nekak auctionat
te stvari, ki sem jih naredil, te tri ilustracije za dobre namene. Zdaj jih bom, najverjetneje bom dal na tvojo najljubšo stvar in sicer jih bom mintil kot NFT-je. Ker so digitalna dela, originalna možda več prodati digitalnega. Jih bom verjeten dal gor, dal neko minimalno postavko za opening B, da veš pač tiska kup gre itak, prav vsi gre samo gor, se imajo neki kriptoračun odprte. To je za zdaj short term plan. Šubom, fora ta, da nimam idej zdaj drugih. Veš, kaj vse en imaš, veš, jaz narišem to, kar mi na glav pada, ali vidim nek čudno obliko, ko mi je tako, to zgleda kaj nekaj to, zgleda dobim neko pač mind game ali neko sam pač glupo kombinacijo in pa tis narišem, ker mi paše. Trenutno imam gužvo z delom in sem tam sem, ker spet rišem in ne moram iti domov pa spet risati, ker mi bo sufal drugač. Zakaj sproščenega razmišljanja pa tudi ne moram zdaj, glava me boli dejansko skos od tega. Da moram skozi neki, na umirice ne moram. Verjetno, ko bo to šlo, da odkoliko so v Ukrajini, ko že nočejo pač v kleti se skrivati, ko skozi na alarmtu, ko pa bi cel dan bili v kleti, so že tako, če že pade, pade. Verjetno bo do tega prišel tudi pri meni in če bom dobil idejo, ki se nanaša na to, da probam nekaj pokazati, vsaj svojim ruskim sledilcem, veš, da se pač ni mera, veš, pač ni, to ni neka vojaška operacija, veš, pač ono invazija je. V vojni, ste napadali ste drugo državo, pač ono sam pokazati folku. Jaz ne rabim pač te pripričovati, samo da ti vidiš, kaj se dogaja, pa ostalo odločitev tvoje. In, lej, ko se mi stvari umirijo, bom jaz naprej delal neumnosti, naprej bom bil še roben, naprej bo jezni ljudje nami, ampak zelo redki, kar je zabavno. Ker followeri, ker sami pohendlajo to. It's super fun. In naprej bom bil, upam, da bo največja težava moja, koliko je Instagram algoritem zlomljen. Se pravi, boš, se želiš nekako angažirati na svoj način. Želiš nekako pomagati. To se mi zdi dobra ideja. Jaz ne hejtam NFT-jo, ne me narobe razumeti. Meni se to zdi, ne, res, meni se to zdi odličen način, kako lahko nekako umetniki globalno prodajajo svoje delo. Meni, jaz bi tudi, jaz bi z veseljem kaj tacega delil. Meni je... Moče bomo mintali kakšen NFT epizodo, ha? Si jo bo kdo lastil? Maybe. Ale ga tam že skor roket, kole ne, veš kaj je fora? Če gremo na NFT, pač jaz spet v ničemer nisem ekspert, razen v doodlanju riti. In ti pravim, meni je NFT prekupil lih sam zaradi tega, ker jaz tudi veliko digitalno delam in če hočem prodati digitalnega izdelka, ne moreš prodati. Kot takega, stokor, ki je dokaz, da je to original. Ampak, sorry, to tvoji digitalni izdelki, taki, ki so celo animirani. Meni so fantastični. Ja, ampak... To ne moš narediti tako. Ja, ampak jaz ga ne moram prodati. Kot original. Ja. Pač kot prvo, folk pravi, ja, ampak you can screenshot it. Pač v redu, ti lahko tudi reprodukcijo Monalisa imaš, pa whatever. Ampak to ni original. In vsi vejo, da to ni originala, veš. Pač lih to je fora. Drugač pet na Foundation, tam jih boš najdu. Da navš po Instagramu, v Googlu, kar je zalaš, je ter. In je, ali zato mi je dober, što pač daš ven in je hiter, lih to je point, veš, da se to se ful hiter dogaja. Tudi ta vojna, to bo hitra vojna, to ne bo leta trajalo. To bo tako šlo. In je treba, ja, tam, pod created paid, to je zdaj nekaj noga so naredili, to je čist čudo, ne. In tle imaš ti animacije. To je meni, mislim, Tega ne moreš fizično noben mu dati. A ne? In to, da se slika premika, da je, a veš, da si, ker ti imaš ogromen enih ljudi, ki ti sledi in ki gleda to, ki delaš. In jaz sem prepričan, da veliko ljudi si želi lastiti kaj tacega. Čeprav, ne toliko veliko, kar bi si mislil. Ja, samo sen. Ja. Nekaj se prodaja. Ne? Ja, nekaj gre. Lih to je fora, pač boom je bil vmes in zdaj se je malo poniknal. NFT je zelo niš market trenutno, čudni pač te kriptonardi kupujejo. Problem je, ker je prenasičen z tokenga dreka in je škoda, ne? Ker dreka. Dejansko v bistvu taka umetnina nekako teži pol pride do izraza. Lej, whatever, pač jaz to delam tudi zaradi tega, pač mene mintat nekaj stane, ampak pol je to... Ja. Pol je to tam, jaz tam, to ne bo zgnila, veš, pač v redu je. Pa čisto te izdelke, ki se jih lahko prodam, ampak to ni narejen za to, da jih prodajem. Veš, tole ni bilo narejen, da jaz prodam. To je vse narejen for fun. Jaz za denar delam druge izdelke. Mislim, tudi objavim jih včasih, pač kjera, ona, ki sem Instagram zbrisal, pa sem min tudi njihov violation.
For poops and giggles. Ker so mi tokrat spizdili, ker tole je bilo tako, o, ne, ne, tega pa mi ne moramo. A to je preveč? Ja, ja, in sem vzel But njihov... But diamond. Ja, vzel sem njihov copyright claim, pa sem ga dobro utrpal. Awesome. Jezus, to prišel, ever. Awesome. It made me giggle at the time, ja, to sem ja, to ja. Naredil, pač smešan mi je bilo. Mm. Ja, to je bilo grozno za njih. Ok, ampak, ne vem, tako, se mi zdi, da vsem si želiš nekaj narediti. Probam pomagati na svoj način, ampak hkrati me sram, ker to je edini način, kateri bom pripomogel. In mi je kar tako bad, kar koli reči. Veš, ona, it's useless, veš, pač, kaj bom s tem. Mislim, nekaj denarja upam, da bo, če bo kdo kupil, ne vem, nekaj cekino gor vrgo, veš, pač, to ni, že to bo nekaj pomagalo. Mm. In če bo šlo, seveda. Ja. Ja, ne vem, jaz... Več kot to, pa več kot kar raising awareness, Lahko daš ono, kar sem na Instagramu objavil. Tam imaš link do mojega Instagrama gor, na profilu. Zato za Ukrajino, ko sem naredil dva artworka. A pričakovati, da se bodo ljudje kar vrgal v... Ne, gor, vidiš, to. Ja. Mm. Ne boje se vrgal, to vem jaz. Ne, pa hodil sem reči, da pričakovati, veš, ki še vedno... Aha, to so te, recimo, ukrajinski. Ja, tri sem jih, en na zastavo, pa dva posta sem dal. Ja. Mislim se, a veš, pričakovati, da je edini način, na katerega ljudje lahko pomagajo, da se v bistvu vržejo v ta meat grinder, ki je vojna, je, ne vem, ni je naivno za pričakovati. Niso, nimajo, eni ljudje so v boljši poziciji, če mogoče skozi take načine. En frajer mi je napisal gor, če sploh vem, kje je Ukrajina na mapi. Ja. Bra. Ja. You don't know me, bra. You don't know me. Ne, bilo je tako. Se ti pravim, ampak je en koment od 130, ja, veš, tako da. Ampak ti. Što fuck you in particular, veš, sam tako, Ja, to ne klika, to je staro že. Škaj me zanima? Pa, bra. Škaj me zanima, kaj recimo, kaj bilo kakšno tak Kaj je bilo sporočilo, ki bi ga imel, ali za, ne vem, ali za ljudi tukaj, za Slovence, za mogoče, če bi lahko se pogovarjal z ljudmi tam, v Ukrajini, ali pa če ne, če bi lahko nagovoril vse, še med drugim tudi Ruse. Kaj bi, recimo, kaj je bila kakšna taka stvar, ki bi jim povedal zdaj? Rusom bi rekel, oglejte se malo. Pač za vse bi to rekel, malo pogledajte okoli. Mislim, balka ne za Rusa, zato kar... Še vedno pač velikih misel, da pobijajo nacije tam samo, pač, da moja babi je naci, očitno, pa moja teta je naci, pa moji bratranci so naci. Pač, bolj za njih je to, malo si oglejte, pejte ven iz, ne verjeti samo uradnim stvarem, to je ta glavna stvar, to je za vse vela nasploh. V Ukrajini bi rekel sam, pač kakor je klišejsko, pa tako, no držte se, you fucking got this, veš, pač, sam moč. To Pa da se ti pravim, nikoli nisem bil nač patriot, ampak zdaj sem damn proud za to. Pač kakor se držijo tam, pa koliko so stopali vsi. Pač seveda so družina, pač bešte. Pač seveda so folk šli, se jih čist razumem, da so šli, treba iti, veš, pač je to. Ampak koliko jih je veliko rekel, Ono pa je tam stojijo, kaj na Tiananmen Square, stari, pred tanki, pač on ne. Kam pa ti greš? Mene so oni propagandistični, ampak še vedno upam, da so resnični. Spet bias sem, raj verjamem temu, da mi daje pač neke upanje. Kaže ruskim vojakom posnet, kaj lekva ste naredili, kje pa je to? No, tlele, te pelam. Veš, take fore. In ne vem, sicer folk pravi, ja, to so poslali neizkušene te vojake, tamale, nepripravljene. A kdo jim pa ukazuje tam na terenu? Kdo jim cilja? Znaš, niso vsi neizkušeni tam. Oni, ki so pač ona, pač prva linija, ja, so neizkušeni tamački prav. Oni malo više nad njimi, pa že zelo dobro vejo, kje so. Ker vse en mora logistično, strateško splanirati. Oni zelo dobro vejo, kaj so naredili, kam so napadali, pa kaj delajo. To je zdaj bullshit, da je samo neizkušeni so. Oni, ki so se predali, ja, razumem. Sam teh je veliko več tudi. Ne vem, nimam nobenih sporočil, kolikor nekih... Sam power.
Pa da je tako gledati. Se ti pravim, kakšne kovinske testi se imajo te ljudje. Tako čisto si tam, le. Ja, mislim, da zdaj veš, kaj boš narisal za naslednjič. Ne, ne, imam. Kovinske testi se. Ta je pol še ena naprej, ja, to je dobro, ja. Pa tako brendec z ukrajinskim grbom gor. Ok, Azo, ej, dej, mogoče na tej točki zaključva. Ful hvala, ki si prišel. Zanimivno, tako, ki si rekel prej, na meni je bil, da govoriva o umetnosti, o tem, o vulgarnosti te umetnosti. Absurdnosti. Absurdnosti vsega skup. Zdaj sva, pač, meni je zelo zanimala tvoja izkušnja, ker v končni fazi si osebno upleten v to zadevo, ki je zame malo abstraktna in me je ful zanimal, kaj boš kaj povedal, kako se počutiš, kako ti te stvari procesiraš. Zelo očitno je, da ni to šlo čist mimo tebe, nakljub temu, da tam nisi preživel večino življenja, nekako še vedno se čutiš, da na nek način si odgovoren za to. Pa da, kako se počutim? Kot da mi nekdo temelje spodbija. Pač nekaj, kar je bilo osnova, pač iz katerega smo šli pa naprej, pa vse, ampak da mi jih zdaj tam izpodriva. To je najbolj, kar ti lahko povem, kakšne imam jaz osebno feeling. Kakor nekaj, na kar je bilo tam stabilno, pa dosti pozabljeno že. Ampak zdaj to se maje. In je tako pač vse. Tudi ti se maješ na nek način. Ja, ja, pač gre gor in si sam v šoku. Še vedno ne morem verjeti. Mislim, kakor vsake čudima, pa ne more biti to res tam. Kaj vidim, na videih sem videl placa, na katerih sem bil in tako. To je tam, pa folk pravi, ne, da si Photoshop. Nažalost boš vedno imel ljudi, ki zelo očitnim stvarjem ne verjamejo. Mi pa, bi se ti pa zahvalil, ker dejansko, hočem, dosti terapevtsko je bilo to zdaj. Fun, mislim, jaz ful veliko hočem tudi napisati na teh, na pod svojem postu in začnem in se mi kar tako roke se mi zaplete, pa kam jaz to pisal, pa ne moram, pa kar skrajšam, kar zbrišam, pa samo objavim. Kaj sem navajen napisati 3 besede, neke neumnosti, pa toliko je dolg hashtag sem zaradi tega, ker pač cel stavk noter dajem, ker hashtag za useless in jaz pač tam pišem cele stavke noter. In mi je zdaj bilo končno, da lahko pač se malo pogovorim tako itak. Začel ste s tem, noben tega ne videl, kar je tudi dober, da me ne vidijo. Ampak je bilo pa zelo prijetno, tako rekel. Osno pivo. Me veseli. Tudi meni je bil nekak cilj, da tudi jaz tebe slišam, pa da jaz tudi mogoče svoje misli malo probam urediti, pa dejansko govoriti z nekom, ki mu ni vsen, pa ki je del tega, hoče ali noče. Ti nisi le samo zato, da se krega. Ja. In hvala tudi tebi. Azo. Ja, super. Priješ nazaj, pa takrat tega več ne bo, pa bo lahko dejansko celo epizodo se pogovarjala o fucking umetnosti in tako naprej. Bro? To je to, kar imam veliko stvari za povedati o tem. Odlično. Ok. Hvala ti še enkrat. Hvala te. Drž se. Ajde. Čau. Čau. Ok, folk, to je to. Hvala, ker ste bili z nami še ta drugo epizodo. Wow, ne moram verjeti. Druga epizoda je zuni. Ha! Hejteri, niste verjeli. Evo nas. Ja, res hvala, ker ste si vzeli te 2 uri, da ste poslušali ta najin pogovor z mano pa z Azotom, z Maksimom. Zanimiv je, da midva načeloma se nikoli ne pogovarjava o politiki. In pač te časi so taki, da je ta nek pogovor, ki sva ga načrtovala, kjer bova govorila, kot sva rekla, o umetnosti, o grafitiranju, o izzivanju, o kontroverznosti njegove umetnosti. Na koncu sva pač govorila o vojni v Ukrajini. In ja, res čudni časi. Tako da upam, da ste kaj odnesli tega pogovora. In meni je bilo res, kar je bilo meni všeč je, da se mi zdi, da se je Azo do velike mere kar odprl in povedal, kaj si misel in mi je bilo dobro slišati neko mnenje od nekoga, ki ga imam pred sabo, ki ga vidim, ki je fizičen, ki ni na internetu, pa ki ima enega psa v tem boju, tako, kaj bi rekli Američani. Tako da
Hvala Azo še enkrat, da si tudi meni dal to priložnost, da, da sem imel ta pogovor s tabo. To je to, če hočete podpreti Brlog na tej točki, je v bistvu to najlažje tako, da se naročite na, na Brlog kjerkoli, nas že gledate, a je to Spotify, kjer smo nekako trenutno ful doma, ali to YouTube, alternativne platforme še prihajajo. Priznam, veliko stvari je za narediti takole na začetku in do tistega še nisem prišel, tako da obljubim, da bomo kmal tam. Prav tako bodo kmal obstajale neke opcije, da nas tudi finančno podprete, da lahko pokrijemo stroške studija in, in, in našega časa in tako naprej. Ampak glavno, kar mi je trenutno pomembno, je, da te pogovore sploh, recimo tega danes, delite med ljudi. Imamo tudi en klip kanal, se pravi, če iščite Brlog klipi na YouTubeu, tam boste najdeli tudi krajše videe, kjer bomo probali najti tiste dobre, zanimive izseke, ki so nam bili v bistvu tako, ko bi tem rekel, neki, neki highlighti teh pogovorov, ki jih imamo, ki trajajo po uro, dve, boh ne daj, tri. Tako da to je to. Najlepša hvala še enkrat Aleksu in Nikiti, ki sta skrbela za zvok in sliko, pa za čudne vere in informacije, ampak iskreno, kaj boste pričakovali od, od Rusa. ne, ampak iskreno, ful cenam vajn čas in vajn trud fanta. In nič, se vidimo številke 3. Ajde.